Živjo in dobrodošli v 17. epizodo znotraj serije Intervjuji. Moj današnji gost pa je Jože Robežnik. Prejem pa začnemo, tako kot rečem vsak intervju, prosim dajte lajkati video, naročite se na kanal, če se še niste, se veste vsako soboto ob 11. je nov video. Pa by the way, pred kratkim sem postal Trade Republic ambasador. Ja, tale platforma, spodi imate link za registracijo, če se kdo od vas hoče registrirati in me s tem podpret. To ni noben finančni nasvet, kaj več o platformi bom pa povedal v prihodnjih podcastih, ne danes, oziroma v intervjujih. To je to, zdaj pa začnimo. Jože, dobrodošel. Živjo. Moram še en disclaimer naresel v štartu, a ne? Tole je prvi intervju, ki sem ga zamudil. David je zaspal eno uro, ne namerno seveda, kar se iskreno opravičujem. Ampak sem mogel povedati, kaj je vmes, da pač vsi vejo, ok, David, dobro štart. Ja. Gost je zikar ful vesel. V bistvu mi je čist sedel, da sem imel malo lufta, ampak ja, te pa postavi v eno drugo košaro pa takoj. Uh-huh. Veš, ljudi, ki pač zaspal, model. Ja, imel sem pet budilk, se ti pravim, imel sem pet budilk 9, 15, 9, 20. Jaz sem bil toliko v šoku, ko sem se zbudil in pogledal budilko in mislim v uro pa piše pač 10.30. Moja prva asociacija je bila, fuck, Jože me bo bol, Štefan me bo bol, punca me bo bila, ka by the way, jaz sem bil z njo zmenil, da ona pride pred hišo ob 10 in da jaz odprem vrata. Mhm. Ona čakala pač v bližini hiše, vsem v avto, tako ene uro, eno uro skoraj, tako da ja. Velik. Minus točka za ta intervju. Ja. Za prihodnje goste, če kdo to gleda, se upravičujem. Kako pa drugim, recimo, kako gledaš na druge, ko zamujajo na nek dogovorjen sestank? Jaz zavračam zamujanje. Jaz ful zavračam zamujanje. Jaz nasploh redko kdaj zamujam, ful redko kdaj zmeraš, pridem 50 minut prej, ali pa 15 minut prej in počakam do točno one ure. To sem ful perfekcionist. Tako da danes, ko sem zamudil, sem se hotel iskreno sam, ne vem, ono, fuck. Tako da ja, še enkrat oprosti. Ne, don't worry. Ampak ja. Kako pa si drugače v redu? V redu, ja. Kaj zaspano? Nisem zaspan, mislim, ni, prej ustanem, viš, vrtac pa to. A ja, se res, ti imaš otroka, sina, ne? Ja. Enga? Enga. Koliko je zdaj star? 6. 6 let? 6 let. Ime? Pino. Pino? Ja. Čakaj, videl sem enkrat en YouTube video, tvoj najbolj popularen video, da je to bo, če se ga moče spavljaš, ja. Z Maxom. Ja. Dobaj, Max? Max je pa od frenda sin. Od frenda sin? Ja. Ok, ok. A drugač planiraš še kakšen otroka? Prosim, če? Planiraš še kakšen otroka? Ne, mislim, ne, ne. Už kaj stara sva že, v bistvu. Ja. Zar teka? Ja, ja, v bistvu je. Je pride z leti, pride se pač spremeni ta možnost raznih komplikacij, pa tako pa že tukaj je malo bilo, pa pač zdravstveno. Zdravstveno, razumljivo, ja. Če konec te 6 let, to je zdaj vrtec končal že v osnovni šoli? Vrtec končuje. Končuje, ok, ok. Končuje vrtec, ja. Kaj še ti? Jesen gre v šolo. Sorry, kaj si rekel? Jesen gre v šolo. A si kaj živčen, ko starš? A da gre v šolo? Ja. Veš, ko je, jaz recimo, mogoče valjda gledaš na to, da je šola neko sedenje tam, pa te že vnaprej malo, fuck, kako bo to sedel, ker veš, da otroci nimajo te pozornosti, na drug strani sečeš, ja, se morajo si se tega naučiti. Po drugi strani pa se veš, vsi gledamo kakšne dokumentarce, kako pa Finci delajo, kako pa ne vem, pol Nemče pa je ima ta gozdni vrtac, pa se pol že tudi nadaljuje te šole. In pol pismo si mogoče so pa obstajajo načini, da se da drugač vzgojiti ali pa naučiti otroka nekih znanj. Tako da to je siguren en nekaj, ki se malo bojim, pa se malo s tem ukvarjam, fakt, to, pa to pa vsi jamrajo, koliko je teh nalog, pa da vsi delajo zdaj naloge. Jaz se spomenem, sem v prvem razredu enkrat fotra nekaj prosil, pa ga nikoli več nisem, da mi nekaj razloži. Ampak očitno je zdaj drugače, ne vem. Tako da to, ta del malo nisem najbolj, recimo, ne, bom videl, kako bo, no. Recimo, da malo navarjam, da je to najboljši način, da je sam zmer več stvari se naučiti, pa ful je malo razumevanje, ful je malo se mi zdi tega, da nekaj narediš, se staviš tako. A imaš občutek, da bi mogoče bo boljš za tvojega otroka, da, je, da se uči doma? Ne, ne v šoli. Fucking ne, no way. A, ok, ok. Ne, to je nor. Ne, to, absolutno ne. Niti...
Ne, to, mislim, jaz vidim, da, da kako lahko drugi ful drugač mu kaj razložijo ali pa tako kot jaz. Druge drugač posluša, nek drug odnos ima do drugih. Ni, ne bo Ante, jaz nisem Ante in on ni, ko je že brat od Janice? Ivica. Ivica in on ni Ivica, da bi sledil. Tako da to ne, ampak me pa recimo matra to, no, da bi lahko kaj drugače se to delali. Recimo ta šolski sistem, da bi namesto, ja, da ni recimo devetošolka, ampak da recimo, koliko je rekel v Nemčiji, tak gozni sistem? Mislim, v Nemčiji je za vrtce, vem, da je tako, da, ne vem, da je že pol, mislim, da vrtcev je tako zunanih. Pa Skandinavci imajo tako, pa ne, imaš, da ni, ali pa zakaj domača naloga, to jaz naštekam dosta, ne. Zakaj moraš popovdne še nekaj? Ne, v šoli naredijo kurc karčo. To, ampak lej, to je spet nekaj, ki se zdaj kle bunim pompom, ne mu težil. Ja, kva me briga, tak je sistem, pet zgurej se nekak skos. Kaj pa če ti reče en dan, ej oči, ta matematika mi res ne gre, kaj boš ne da, imaš tri opcije. Ali ga sam naučiš, ali mu rečeš, nauči se sam, ali ga pa pošljaš Andrej Škrabi. Škraba, kva ima že on tisti? Astra.si, pet pa se nauči. Kaj sem hotel reči, tole da šolski sistem. Nekaj mi je ful zanimivo, ker recimo zdaj vedno bolj opažam pri teh, da reč, kakšnih novih starših, ne, predvsem pri teh mlajših generacijah. Vsi ful razmišljam, mislim vsi. Veliko krat slišam, da ful razmišljajo ljudje v to smer, da otrok sploh naj ne bi šel v šolo, ampak da bi pač bil recimo malo naučen doma. Me, ta homeschooling, ja, mislim, ne vem, to nijem pojma, ne vem nič o tem, ampak jaz, ne moja žena, to je nemogoče. Tako. Razumljivo. Fakin nemogoče. Ne predstavljam si. Da reš, ful dobro, da si podaril tisto za domače naloge, ne? Ker recimo se strinjam, jaz se spomnim že sebe, koliko sem bil overworked, kako se to reče v slovenščini? Overworked. Preveč si delal. Preveč si delal. A veš, ono, koliko si rekel sam, imaš do dveh, treh šolo, že tam ti gre vse na živce, iskreno povedano, da mali bodo razumeli. Poti pa dajo še tri obvezne domače naloge do jutra, pa do četrtka, ne? Yeah. In pa delaš to cel popovdne, pa greš še lih, toliko imaš čas, da greš ne imen trening, ne imen košarka, no komet, kar kot tam mali trenirajo, in pol je ura že 90 in veš, da moraš iti spat, ker če ne boš spat, se boš jutri zbudil ob 6:05 uničen. Tako da, gledaj se s tabo čist strinjam. Ja, mislim, ne vem, kakor jaz vem o tem, je pač bi bilo, mogel biti veliko proste igre, veliko njega dolgcajta, pa tako, da je to dobro. Jaz sem tudi tako bil vzgajan, da sem nekaj pa nemščina, pa verug, pa računalništvo, pa ne vem, ko vse, pa vem, da mi je to šlo doskrat na da mi ni bilo všeč. Pa se spomniš sploh kaj od tega? Ne, nič, nemščine nisem nikoli nič znošel, v srednjim je šla na živce, pol kasneje sem začel, mislim, sem na faksu, ali kdaj sem šel v Berlice, pa mogoče že v srednji šoli, se ne vem. Pa sem se mi zdel takrat, da sem znov, a veš, kaj se odločaš, da boš, a ne? Pa ba itak spet pozabeš, ker ne uporabljaš, tako da. Kjer jezike pa recimo zdaj govoriš? Ne, težko bi rekel, da govorim veliko jeziku. Mislim, pomagam še slovenščino doskrat komi. Ne, mislim, a veš, angliški mi je tako, za službo sem veliko uporabljal angliščino, ampak je šla, če hočem pametvati na nivoju tega, kad pametujem v slovenščini, se mi zatakne, a ne? Ne morem. Pač enostavno se vidi, kaj je materin jezika. Še zmed pa govoriš pač tekoč angliško, valjda. Mislim, meni se zdi, da se lahko zmenim, ampak daj tudi rabim, kakšen dan, dva. Vem, da če, ne, še smo na obiskih pri kakšnih friendih, ki so tu jezični, to traja, da ti pol začneš razmišljati, pa tako. Ni, ne morem kar preskočati, pa začeti takoj. Ja, ker nisi ne van govort, vse to je, to je čisto zamljivo. Poslušamo vsi, ne, še to kakšno angliščino moram daj dva, angliško angliščino moram daj dvakrat, kaj poslušati, po mojem. Ne. Jaz sem veliko včeraj klical v Avstrijo, ker sem dobil speeding ticket. Not my proudest moment, če lahko tim odkaj rečeva. Lih zanj, ko sem se s punco vračala iz vloga, ko sem se vračala iz Bratislave, sva šla po eni stari poti. Stari. Ta stara pot. To je bilo od Parandorf outleta do malo naprej od Dunaja, ta stara pot. Okay. Oni imajo na sektorju, pač Avstrijci so malo posebni glede tega, oni imajo na sektorju tam, to je tako sektor 40 km, da je reči. Yeah. Oni imajo tako 6 do 8 radarjev. Tako, na vsakih par kilometrov je en radar. Ampak imela sve eno aplikacijo, ki pač piše za radarja, ne, kje so, in to je pač bila hitra cesta, mislim, da je bila 100 omitev,
In itak tako pač normalno, pač imaš dva pasa, lepo ga pičeš, itak ravna cesta. Stotka, ma ne, jaz sem šel 140, uno, v easy, je normalna vožnja. Kar enkrat jaz, ko zagledam eno tako mašino, oziroma to, ta radar za drevesom, in jaz ko pogledam kar in pogledam ti, jasno, a je to radar? A veš pa tako zunaj, z prsta pokažem in tako, kaj sem pokazal, slika, uno, rdeča, veš ono, cik. Jaz sem, Torej, to je moje darilo za nazaj, ko pridem v Ljubljano. Ok, dobim jaz po izvedbo iz Avstrije. Bajdo je postal so ful hiter. Mene folk rekel na Instagram, da to kao pošljo, ne vem, v roku par tedno, par mesto, če sploh pošljo, ne. Jaz sem dobil par dneh. Okay. Par dneh sem dobil to po izvedbo na domu od policije, da pač avstrijski organ, da ga jih zanima, kdo je bil voznik tega vozila, da se pač zmenimo za kazo, ne. In jaz itak jih pokličem v Avstrijo, da pač jim takoj povem, le jaz sem bil njemu nad zaskriva, dajte mi kazen, pač zaslužen si to je to. In sem ugotovil, ok, zdaj moram govoriti v angleščini, stari, ko sem se zjebal s tem pogovorom. Kot prvo, Avstrijci sploh ne znajo angleško. Mislim, ne znajo angleško, to je mogoče malo dorečeno. Avstrijci ful slabo govorijo angleško. Okay. Pač oni govorijo nemško full non-stop, oziroma vsaj te, kar sem jih jaz klical, ne. Kličem njo, reče, ja, no English, just German, te bom dala na tega. Uni znal angleško, uni znal angleško, uni znal angleško, posledno bo konč človeka, ki zna angleško. In ja, jaz sem pa opazil, kako bom tudi jaz sam polomeno angleščino, ker sem se probil z njem zmetil, ono pa še ono borat stil, ono, yes, yes, I'm calling for the speeding ticket, yeah. Yes, so I wanna pay. Čakaj pa nisi po mailu pa odgovoril pa napisal? Poslal so pismo. Okay. Ja, pismo in potem so hotel, da ti pošleš to pismo nazaj njim v Avstrijo in da izpolniš vse one podatke v nemščini. Aha. In jaz sem... Si zdaj imaš, ne vem, translate ali pa... In to je res, ampak jaz sem potem sem imel cifro, jaz sem jih sam poklical, sem rekel, lej, a lahko na mail? So rekel, lahko na mail, na ta mail, ok, super. Poslal sem vse podatke, v roku 5 minut mi pošljajo kazen, 250 evrov drugače, kogo zanima, 143 odstotki. Ja, tako sem plačal, sem rekel thank you, paid, bye. In to je to. Tako da, ja. Tako da. Vos po umitvah, ne? Ha? Ma težko je, veš, kaj imaš BMW E90. Kaj je BMW E90? Pač to, lej, BMW E90, pač ne moš voziti po umitvah. Ja, pet pol na, če rabaš to, dirkaško. Ja, ja. Pet dirkat nikam, ne? To je res drugače. Cesta, ja. Tam, ki pa srečaš lahko tudi kolesarja, pešca, whatever, tam je pa z namenom se umetve. No, to ti moram pa zdaj nekaj povedati. V mestih pa zmer vozim po umetvah. Ja. Edina, najbolj ga pičem, če že, samo po avtocesti. V mestu me ne bo še do nekaj ful dirkam. Recimo, zdaj v Kranju, ko sem bil, je 50. Čaka, to je bila avtocesta ali ni bila avtocesta? To je bila hitra cesta. Hitra cesta, se pravi, v obe smeri so se vozili. Ja, v obe smeri pa pač imel si dvoposobnico za pač v eno smera, ne? Aha. Tako da ja. Ne, jaz ga zmer pičem samo tam, kaj ga lahko pičem. Recimo v kjerem kol mestu, Kran, Ljubljana, karkol, mene boš nikoli da foram hiter. Recimo tam, kaj je 30, je striktno 30, tam, kaj je 50, je 50. To pa se držim pravil. Cool. Tako da na avtocesti ga pa pičem. Okay. Tudi malo več. To si jo prvoščam, iskreno. Nekak ta avto ni narejen, da voziš 130 zmer, iskreno povedano. Tako da ja. Pa tudi meni pa še. Čak, čeprav, če je bilo 100 umetov, pa si šel 140, je kar razlika. To sem pa jaz sam kriv, tako da me lahko komod zdisate v komentar. Ne. Nijem nobenega argumenta. Zaslužim si vas napad. Gnev. Ja. Ampak ja, v mestih pa lepo v zmeri lepo vozim. Ful mi očečkam kle vprašanje, kaj si kaj počel danes, a ne? Ok. Ampak ti si kaj, zbudil se, videl, da David se najavlja. Ne, zbudil sem se, pelil sem, zjutraj sem, veš kva me, objavil sem, danes sem eno štimano objavo za stvar, suši, test dostavnega sušija, pa sem naredil še par storijev, to sem naredil, pa sem tam malo ga pelil v vrtec, so šla peš, iz vrtca grem v fitness, kjer sva se že srečala. Ja. To je res, to je res. Je Jože prošel nekaj do mene pa rekel, jo, če kaj si že rekel? En dan prej sva govorila na Instagramu. Na Instagramu in potem se v fitnessu videla. A še hodaš v ta fitness? Ja. A ti si zamenil? Ne, so imeli premalo kvihto. A? So imeli premalo teži. Ne, meni je ta fitness super, drugače. Ja, meni je zato, ker najbližji. Jaz sem zato. A ti živiš v Šiški? Ja, ko se izjem. O, posla soseda. Aha, ok. Jaz sem 200 metrov od fitnessa. Ja, cool. Nice. Kaj so, kaj pove naprej? Nač to, fitness, pa sem prišel danes, sem še na hiter se nekaj zajest naredil in pa me je klical tvoj človek. Štefan? Ja. Štefan te je klical? Ja. Ah, okej.
Kako to zgleda? Kaj, kaj si rekel? Ja, s kom govorim, se neko, ti najprej poje, kdo kliče. Štefan. Tako je bilo. In... In pol sem rekel, ja, ok, štekam. Zdaj, ko je se najavila, daj te pokličemo, ko bo kaj več, ko bo kaj več videl. Sem rekel, ok, pa cajt imam do treh. Ne. To je bilo to. Pa sem pa v bistvu, sem, kva sem naredil, po mojem sem še mal kakšen odgovor, na kakšen komentar, pa to, pa sem se še... In to je to. In sem deklejal. Unika, nisi slišal, Štefan je rekel, da je googlil njegovo cifro, da jim pole, zato je pač rekel, kdo je to, da ne bo nespoštljivo izpadal. Viš, tako je, mislim, meni je najbolj bizarno, kdo, čak, kdaj mi kdo pisal, a je možno, ne, mi nekdo nekje, na kakšnem social media, ne vem kak, pa je napisal, ena prvih stvari bila, ful te je težko dobiti. Ne, sve, če ne znaš googlat, me ne moreš dobiti. Sve, Štefan je pogooglal in je dobil kontakt. Zdaj, on je njemu je ratal telefonsko, tudi drugi social, ajš, najbolj me znervira, jaz nimam sajta, kjer bi bilo tukaj moj kontakt. Ampak če ti, če tega osnovnega, če ne moreš toliko pogooglat človeka, da bi najdel neki, kako stopil z mano v kontakt, se mi zdi, ok, pa ne bi s tabo delal. To me ful spominja na foro par Andreju Škrabija, ne, ker on ima pa v primku P, Andrej P, pika Škraba. In je cela debata posod, kaj ta P. Uno, na Redditu v Sloveniji ima še debato, kaj je P v P Škraba, ne? Okay. Stari, če na Google napišeš Andrej Škraba in se vzameš 4 do 5 minut časa, boš takoj zvohol, kaj je P. Tako, jo, res je simpala, ne? To je tako, kako rekel že Škraba, to je prav tvoj test, koliko si ti sposoben, ne vem, gledati Google dejansko, koliko si sposoben kar postavljati. Ampak, koliko si ciljno orientiran, ne? A te zdaj te zanima ta debata, ali te bolj zanima, da bi zvedel, kaj je ta P, ne? To je pa res. Se je tudi tako malo. Kaj šeš, recimo, kaj plana do konca tega tedna? Zdaj še vikend, boš kam šel? Nijem zares planov. Veš kaj, jutri je otvoritev Gražca Štacune v Naklem. In grem tja. Vstala pa ne vem. V bistvu, mogoče bom šel na bazen s tamarim. Bazen? Koš na specifična lokacija v mislih? Ja, kle, ker sem videl v fitnessu, imajo spode, je lahko ob sobotah, ob 10. ali 11. se ne vem, eno uro lahko otroc pride noter. Oh, to pa je cool dejansko. Ja, kaj drugače sem annoying otroc na bazenih. Ti nisem všeč, a? Ne, men se zdaj, jaz moram sprejeti, nijem, kaj. Pač ja, derejo se, pa skačejo, ne? Zdaj, če si ti tam hočeš plavati, ti gre to na živce in pa imajo oni enkrat na, dvakrat na teden, ne. A si že daj bil na bazenu, pa ti je takšen tamo rekel, joca, joca! Ne, to pa ne. Ne. Mislim, mogoče sem bil, kino, ja, veš kaj, moje sem bil v Moravcih, da so me, so se hotno slikati, ali pa kaj sem rekel, lej, zdaj na bazenu smo, come on, come on, veš tako, daj, aloh, ne. Pač imam lahko še vsaj malo prostega časa zase. Ne, vse drugače nimam težave s tem, ja, cool, dajva se slikati, cool, the best, se pač, če te cool, sem na bazenu model. To je pa res bilo tako. Come on. Ne. Kako pa recimo, da če zgleda kakšen tvoj produktiven dan? Ja. Tipičen produktiven dan, kar recimo delaš na polno. Kako to zgleda recimo? Primer. Tole sem pogledal par Škrabi, pa sem se kar... Da je ful razlika ta produktivnost ali pa delovnost. Se pravi, jaz probam biti produktiven ene 4 ure na dan, ne. Se pravi, ampak to je redko uspe. Ostalo je, in pod to načeloma mailov pa vsega tega ne štejem, ne, pa nekih telefonskih pogovorov, pa računovodstva, pa računi, pa to. Čeprav poka se mi ful nabere, kaj za nazaj, kakšne pogodba mi ostane dolg cajta zaprta na mailu, ker vem, da moram takrat ful fokusa, da to, da preberem, da če kaj narobe, pa... Ampak načeloma, ne vem, imam recimo dvakrat po 2 uri si dam, da se produktivno delata, da se nekaj premakne naprej, da se ne vem, ali posname stvar, ali da jo spimpam do konca, mislim, kaj po načeloma je zmonteram, mi jo običajno ena montažerka, pa pol, da jaz kakšne thumbnaile naredim, pa pač izvozem, pa kakšen intro še zberam, pa take stvari, pa ne vem, če je sponsor, da tis naredim. Take stvari štejem pod produktivno delo, tega recimo, da to je ene 4 ure na dan, ostalo je pa
Nujen mi je zjutraj neka rekreacija, brez tega. Mislim, če tega ne naredim, vidim, da je pol vse slabš. Valjda, če imam cel dan nekega snemanja, planiran, pol pač cel dan snemam, ni panike un dan. Ne. Tako da, ne vem, to je to ponato v ene 4-5, pa neham, ker pač sta malo pa to, ne. Pa da smo družinski. To je to, v bistvu imam nekako dva bloka po 2 uri, kjer hočem biti res, se pravi, ali pisati kakšen scenarij, ali rešvat nekaj, ali da je nekaj, kar ima rezultatno. Zdaj, se mail ima tudi rezultata, ne, konc koncu, ampak recimo, da to probam stlačati vmesno, drugim. A vergat, za YouTube si vse sam rihtaš? Načela, kaj to pač, pomeni? Vse. Torej, da vse, recimo, praviš sam svoj scenarij, sam editiraš. Ne, editiram ne, to sem glih rekel, da imam montažerko. A, prav, si preslišal, sem preslišal. Ja, se to je moje največji, za me največji del to montaža, se mi zdi, najtežji, no. Snemam itak, tudi, če sem že kdaj kaj delal tako z ekipo, meni je to pretežko pol na konce, to ment vse, pa mi je lažji. In tudi zdi se mi, da zares YouTube ne zahteva toliko visoke produkcijske vrednosti nega tega production value, da bi bilo treba, da je spimpan. Da bi rabil zunanjega snemalca, razli, če kakšen special projekt, valjda. Ampak se mi zdi, da je ta intimnost, ki se zgodi, če je samo jaz s telefonom, recimo, da ima to tudi dodano vrednost, da je prej sva si kul z gostoma, ne. Kot pa da je še en tam, ki lahko malo vzdihne, pa ej, a se lahko ti sam malo bolj sam postaviš? Pač mene to znervira, ne. Res? Ja. Jaz se kaj štimem s tabo to glede avtentičnosti, pristnosti, glede telefona, ampak mogoče ne za intervjuje pa podcast, iskreno. Za intervjuje pa podcast si mi zdaj nekako rabeš malo boljš, malo... Jaz se čist ne strinjam s tabo, mislim, da zdaj, da mora biti pa intervju ali pa... Ali pa podcast lepo posneti. Zdaj, prvo kot prvo podcast v svoji definiciji sem slišen, ne. Pač to je zdaj moderne, da ti gledaš in jaz tudi ne vidim neke blazne dodane vrednosti v tem, da gledaš podcast, ne. Pač bolj zato, ker je folk navajen drkat YouTube šorce, tukaj vidim prednost, ja, da imaš pač ti pol možnost content delati še na druge platforme, a ne, ki so drugačna rejena, ampak v osnovi gre tukaj za neko pozornost, ki ne bi na dlje časa bila razdeljena in ne bi bil to radijski format, ne, če to zdaj gremo na old school. In video se mi zdi tukaj sem support, ne, oziroma sem za to, da ti lahko še na YouTube mečeš te stvari in pač imaš na YouTube močne, recimo meni je tudi fajn, ne, da je video za moja platforma, zato ker imam na YouTube največ sledilcev, recimo, ne. Ampak v osnovi pa, zdaj, jaz se glih ne predstavljam, da bom zdaj gledal dialog in sem doma pred TV vrgu in bom to gledal, kako se dva pogovarjata. Ne. Meni se zdi prednost glih to, da lahko v slušalke, ker nekam grem, neki delam, recimo fitness, čeprav pustimo to, tudi to bilo fajn, da bi tam bil brez, ampak recimo, da ne začnejo te zgodbe. Se pravi, da takrat, kaj nekaj delaš, pa ne vem, ko greš, se saš doma, pospravljaš flat, takrat daš gora, ne. In se mi zdi to dovolj, ne, in zdaj, da imaš pa ti, mislim, vse, ne, veš, zdaj, tukaj sva, ne, je osvetljen, imamo kamere, je več ljudi v tem prostoru, ne, in to za moje pojme prenaša neki zraven v pogovor, ne, in jaz mislim, to niso pozitivne stvari. Ja, razum, negativne. Ne. Reči, in tako, ne, jaz se spomnim, mi smo imeli taksi, kviz, ne, ki sem jaz delal, ki pač, to sem jaz delal pred... 2016-2017 se mi zdi, nekaj tam. Tam nekje, ja. To je najbolj popularen TV format, mislim, da nas je. So, največkrat je bil, mislim, kuperan, pač uporabljena licenca. In se mi zdi genialen glizar tega, ker si v avtu in je samo voznik, torej voditelj, in noben ga ni noter. Noben ga tonca ni, ki bi bil tečen, noben ga snemalca ni, ki bi tam v zadju nekih delal. Nič ni ekstra, mislim, so luči, ampak so luči itak so tako, da pač je da bi hitro pozabaš na to, ne. Tako da, men, veš, vada, vedno to tehtaš, kaj je zdaj boljš ali slabš, ampak men se ne zdi to najbolj pomembna stvar, da je to fancy. Verjam pa, se pa strinjam, da recimo za intervju ali pa pogovor ali kakorkoli podcast, je pa važen, da je dober sound. A ne. Tako, kaj isto za YouTube video bi rekel, da
A je zdaj 4K, a je to najbolj važna stvar, pa da je perfect polite. Jaz mislim, da ne. Je pa zelo važno, da je legit sound. Sound ti lahko naredi ta podcast iz, ne vem, 4-10, 8-10 ali pa kaj takega. Mislim, video pa kva. Zdaj, in če je ful lepo usvetljen, pa če se nekdo ne počuti dober, who gives a fuck, ali? Mislim. Sam, a se ti zdi to bolj problem v produkciji, a se zdi bolj problem v tem, da ka imaš neko takole varianto, kako razdela, ne? Ja. Da je bolj problem v tem, ka so ljudi, če ostali ljudje zraven in je pol nek pritisk na te na gosta, veš kaj mislim. Bi rekel, se drugače obnaša gost oziroma gostja? A veš kaj mislim? Iz psihološkega vidika. Mislim, se ne vem, kje je razlika med tem. Uh-huh. Kje je zdaj meja med enim pa drugim, ne? Težko reči, ne? Mislim, to je to, ne, zdaj pač vse te detajli pripeljajo do tega, da je drugača, ne, ker če bi se nek usedel, recimo, če je najbolj, po mojem najbolj naraven način je, da bi hodil pa se pogovarjal. To dela una. Lea Medralja. Sej, ja. Nisem, mislim, vse veš, to so že, ne vem, Aristotel, ne vem, vsi so imeli neke te walking pa talking, a ne, koncepte. Se pravi, dajmo se sprehajati pa pogovarjati. Dajmo, in tu mislim, da je imel sestanke Steve Jobs na ta način. Veš, tako, ni en, ne vem kako mu je ime, en komik iz SNL-a pa iz filmov, ima isto na YouTube-u serijo s komiki, se tam po Hollywood Hills se sprehaja pa debatira z eno kamero, podoben ka Lea. No. Ampak ja, meni se je tis genialen koncept, no, Lane. Meni je to genialen koncept za dating, če si samski, to sem jaz delal. Ja. Skero okol pulce, ki sem šel ven in kam greva na sprehod. Ja. Ne, hecam se. Šli smo na sprehod in smo se sprehajali in nam je spogovarjali, ker je čist drugačen tok flow pogovora, kot če greš ti ne z njo v neko restauracijo, ja, ali pa nekam na eno mesto, kjer se usedeta. Ja. Čist drugače. In to sem delal zmer in je bilo, ne bom rekel, da je bilo ful efektivno, ker ni bilo, ker sem jaz neuspešen pri ženskah, čeprav zdaj imam že nekaj časa punca, tako da očitno nekaj deluje na tem, a ne, čeprav z njo nisem šel na sprehod. Ja. Pol ne deluje. Ja. glede, pozabil sem to vprašal tole. Kot prvo, Lea, če gledaš ta podcast oziroma intervju s očajem, lepo vabena, da priješ v kratkem tudi na intervju. To moram reči, ker njo bi prej se rad zagrabil za intervju. Imam feeling, da bi jo lahko ful stvari vprašal v potencijalno prihodnosti. Hvala, da si mi spomnil. Nekaj ta koncept, ki ima ona, da je hodil gore pa sprašuje goste, ja, to je meni osebno po mojem top 3 v Sloveniji, ta koncept. Ja, pač ful je huda fora, pač res je ful huda fora, pa vidite, koliko so ljudje ob njej sprošeni. Ja. Čisto sprošeni. Viš, ona tudi nima snemalca, ne? Oziroma dron posnetke nekdo naredi. Ne? Pa mogoče, ker se govorilo o sprošenosti, oziroma teh tematikah, glede na podcastu, po mojem najbolj to zna biti celo najbolj sprošena varianta, druga najbolj sprošena varianta, če je to gledava, je pa po mojem, da so jaz pa ti nekaj sama, lepo na foteljih, vsak svoj mikrofonček, ena kamera, to je to. Ja, sej lahko je več kamer, sej načeljamo imaš ti lahko statične kamere, ki so tam naštimane dovolj širok, 4K, lahko ti zmer 10-20% popravljaš, tudi več polu postu. To se mi ne zdi toliko težko, to se mi zdi to čist poslovna priložnost, da bi naredil en studio, kjer bi imel toliko teh kamer, pa da pač nekdo pol sem z multicam funkcijo, greš enkrat skozi, pa imaš, a ne, narejen, zediteran. Tako da, meni se ta število kamer ne zdi toliko problematično, kakor to, da je tam ful, kakor je, na drug strani je pa zoprn, če si sam, pa da imaš ful kamer, ker imaš pa pol ti v glavo, zdaj vse dela, a upam, da vse laufa, a ne, tako da, to je to, je pa zate siguran lažje, da imaš ti ljudi, ki imajo čez sound, ki imajo čez un treta, ne, in pač, ne vem, imaš pa veliko folga, ki sam dela, ne. Ja, odvisno je to od časovne razpoložljivosti, a si ti to sploh dal, kaj rec tem in tako naprej, veliko faktorjev. Ja. Drugač pa, ti ne delaš klipov za ostale platforme, a ne? Teh short klipov, kakor sem gledal. Ne delam. Vse vem, mislim, to mi manjka, ampak nis, ne vem, ne da se mi. Outsourcing mogoče ja, nekomu? Ja, good point. Vse so mi že, nekdo mi je ponujal, pa sem ghostov jih, nehal sem odgovarjati, smo se menili, zdaj se mi je smiselno, ja. Ja, zdaj se mi je smiselno, v bistvu se mi je zdaj, da je poiskal bom, pa bom rekel, ja, dej sem. Ne, ker te klipe ti pa dejansko, mislim, da folk naredi kar dost po ceno. Ja. Miš svetoval koga? Lahko prašam dejansko. Pa to si ti dejansko ful splača, stari. Recimo, ja, da imaš ti, ne vem, da rečem 8 do 12 klipov na en ta tvoj, ja, rečem podcast. Podcast je podcast, ne? Kjer? To, kar imaš ti ta stvar, ako se še reče. To ni podcast, to je
To je oddaja. Oddaja, okay, oddaja. Če imaš ti recimo 8 do 12 klipov na vsako to oddajo, ne? Pa ti to daš na shorts, na reels, ja. A pa še na TikTok. TikTok, kusod. To ti lahko potencijalno toliko zbusta se skupi. Dej, to se vas zmenja, boš mi dal nekoga, koga in... Ti bom pol pogledal, kdo mi je že ponujal vse. Boš poslal vse referencije, bo mi povedal. Vela. Nisem te prašal, kaj pa recimo tvoj neproduktiven dan, a cel dan sam ležiš ali raš kaj drugega? Ležim nikoli, zato kaj moram zjutraj, pač to je ta družinska, da to, greš v doma, ampak neproduktiven dan je po mojem to, da če nimam dober v koledarju napisan, kaj moram, pa da je recimo, da se mi zgodi frej dan. Hipotetično recimo danes, da bi bilo tako, da bi Štefan rekel, sorry, modela ni, jebi ga, ne, drugič, če boš še za. Ne. Ta dan bi zelo z veliko verjetnostjo lahko šel mal po svoje, kar bi pomenil, the best, ful stvari bom naredil, sam še pogledam mal na, zdaj, kaj imam glih cajt, mal neki Facebook in bi kar naenkrat bi bilo, fuck, kdaj je 2 ure. A ne, to recimo, to bi se lahko zgodilo. Takrat, ko se mi sprosti nekaj in pa se mi preveč stvari v glavo pride, to bi lahko naredil, ti bi naredil, pa to še nisem, fakt to bom, in pol sem naenkrat, nič nisem naredil. In če ne dam tako v koledar, pa da ne določim, koliko cajta bom porabil za to, je neproduktivno pravno. Imaš vse v koledar drugač? Zelo veliko, ja, večino moram dati. Če ne dam, se pravim, če je to tako v glav, je gre. Ali koledar, ali pa v zvezek. No. Ja, recimo, če bi zjutraj ali pa zvečer si dal v zvezek, pa da imam pol začrtati, pa da vem, kam moram, pol je tako okej. Okay, no. To je tudi okej. Okay. Ist equal ali koledar, ali ne. Sam koledar mi je še bolj, zato ker še definiram, koliko cajta ne bi porabil za en... Se veš, tam ne log delaš 3 ure loga, pa v 15 minutah narediš. Ne. Tako je pač. In zdaj... Je un 3 ur res boljši? Ne, ponovati, ne. Zato pa ta teže tam ne, le, outsourcam. Ja. Jaz delam samo tita simple tam ne, le. Zdaj me nekdo že delal, ja, tam ne, le, ja. Ne, fuck it. Kaj pa recimo tvoj rojstni datum? Ja, kaj z njim? Daj se vren, 1900. Nis delal researcha. Sem. Del. Ampak ni fura, da vsako stvar vprašam. Ja. Viš, to sem delal napako v štartu, ne, naredil sem full research in posem puno. Pa si vse povedal? Ja. Ali je res, da imaš rojstni dan 19. marca, že 180? Tako. In ni pol na koncu fore, zato reči, ne vprašam. Ja. A ti to zaradi horoskopa, zato ga sprašuješ? Ne, tako me zanima čist, rojstni datum. Vse, kaj z njim? Recimo, kaj so to informacije? A je to zate podatek ali je to zate informacija? Zdaj si me dobil, to je zdaj una fora. Razlika med podatkom in informacijo, to je podatek. Ja, in zakaj, rabaš podatke? Pa načeloma ne, iskreno povedano. Ne. Ja. Ampak ima pa veze za horoskopom. Okay. Torej, kaj si po horoskopu? Oven. Okay. Če rekel sva, rejen si 1980 marec. Ja. Kjer je že marec? Kjer? Datum, pozabil si. 29. 29? Ja. Ne, resno? Ja. Jože, dame in gospodje, ima rojsten dan, en dan pa men. A, ok. Ti imaš 28. Ja, isto oven. To ga še ni dobro, 2 oven na kupu, če kaj verjamaš v horoskop. Ja. Men ti verjameš v horoskop? Pa tako v izi, odvisno kako punca reče. Punca, verjameš v horoskop? Pa tudi jaz ne verjamem. Ja, ja, hica na nekog folka izobraženega verjame v neki, kar po vsej definiciji ne bi smel delovati. Ampak včasih zadene, včasih nekaj je na tem. Včasih zadene, ja se pravi, če dovoljkrat rečeš, sej tudi če dovoljkrat na dan rečeš ura je 2. Boš enkrat zadel. Enkrat zadel, ja. Recimo, najbolj mi je fascinantno. Dvakrat. Dejansko dvakrat, ja. Se recimo najbolj mi je fascinantno, k, recimo jaz sem ful dobro odnos z ribami že cel življenje v horoskopu. Ampak to dejansko nik je na tem, ker dejansko najboljši kolega riba, brat, kar jih štekam, riba, punca, riba. Ja. Tako da nik je na tem očitno. A pustimo to. Iz kje pa da si primarno, iz kje si? Škofeljce. Škofeljca? Ja. Kje pa živiš zdaj, če iskrenost? A, zdaj smo že prejekali, v Kosezah. Ja, v Kosezah. Ok. Hudo prav dejansko je moj sosed tip. Yes. Zdaj mu obdržim vsak dan. Probaš. Pet jun še tu na dom. Držit. Na eno kavico. Ok. Kaj si predvsem po narodnosti? Slovenc, mislim. Nimaš to berih nemških korin ali pa kaj? Nimam, ne vem. Že dolg časa pripravljam, mislim, govorim o tem, da bom naredil s kolegom tole Moon Ancestry
da se bova testirala. Uno, kaj v Ameriki, nekaj plačaš. Mislim, ja, se tudi pri nas, sem tudi v Nemčiji en tam isto. Pa da bova, zato ker imava oba podobne zgodbe, da so francoski vojaki ustali in da so del najne, se pravi, prednikova. Ne? Uh-huh. Pri nas je ena zgodba, pri njemu isto zgodba ta in sem rekel, da bova preverila, kdo najo je več francoza. In da vidimo, a je sploh kaj francoza nota, a se sploh to da tako, pa jaz se mislim, da je to kar velik bullshit to, ne more čistočen teh narodnosti, pa to ni, to ne gre tako simpel. A drga, znaš kaj francoščine? Ne, noč. Je m'appelle Jože. Ne, ško znam, deux baguettes, s'il vous plaît. Če bom bageto jedel? Dve bagete, prosim. Ah, ja. Blizu sem bil. Ja. Ampak kako si je prišel na idejo, oziroma odketa, kako si se spomnil, oziroma kako si prišel do informacije, da znaš biti potencijalno francos? To je pač raziskoval so, se pravi, nekdo, en moj žlatnik je naredil v preteklosti ta družinsko drevo in je pač noter je en Jan Kahne, ki ne bi bil francoski vojak. Ok, hudo. Ja. Na koncu si, mogoče si celo, ne vem, daljni potomec Bonaparteja. Dvom, ker to je glih v njegovem cajtu, pa ne bi bil tam nek tale en model, ki je padel, oziroma, ki bi ga pustil za sabo. Mislim, da, ja, ja, to pa res, da to bi res. Skrbel za njega, no, malo bolj pa, če bi bil. To je, mislim, da je v če se ne motam, je v Mongoliji ful zanimivo, ker, kako se, a je Džingis Khan, mislim, da je pol države njegovi potomci, če se ne motam. Ne, vsi mi smo, tudi Evropejci smo, v vseh nas je, ba je njegov gen. On je bil pa res veliko žensk stari. Ja, veliko so posiljevali, ja. A. Tako je, mislim, tudi to, no. Pač to je bil del, to je vedno bil del vojskovanja, pač žal. Ker enkrat sem videl ta YouTube video na to tematiko, ne, ko so v Mongoli proraziskovali, pa so šli, da vem, 5 ali 4 Mongolci so šli tako, so se odločili, gremo potestirati, če imamo njegovo kri v sebi, ne. Pa mislim, da 3 od 4 ali 5 so imeli njegovo kri, ne. Ja. Rečem, to za Evropejce, kar si rekel, to pa prvi slišam, nisem vedel. Ja, mislim, jaz imam tako v glav, zdaj ne bom trdil, ker pač, ampak jaz bi rekel, da je tako, no, da saj nas tukaj dol, ko smo, da to kar velaja. Pa se on je prišel klen do sem, ne. Ja, on je imel večino Azije čez skoro tukaj. Ja. Ne vem, je imel do Slovenije, ali ne? To pa nisem siguran. Mogu ja, tudi jaz ne vem. Vse, oni, veš, to je bil vse en tak sistem, ki bi imel sicer zelo napredno, ampak to so bile veliko folka je bilo zelo samostojnih znotraj njegove. Ne, to je imel dobro urejen, ba je, za un čas. No. Koliko velike skupine on nadzira, koliko je direkten nadzornik, koliko je pustil svojim, da so naprej kradel in tako naprej. A drugač si tako kakšen fan zgodovine, oziroma rad spremaš te stvari? Mislim, veš kaj, ne zares, sem pa, moram pa priznati, da sem notar malo padel, da sem jaz kad mulč že bral to pseudo, se pravi, to. In ne trdim, da je to res, sam meni je to zanimiv, brat. Erich von Däniken sem kot mulc vse knjige njegove prebral, pa pol te Arthur C. Clarke, tako je satelit, nekak oče satelita in vse to. Njihove zgodbe je velikokrat so kaj potegnili, da je zgodovina, da kaj mogoče, kaj ne poznamo za dost, da ni nujno, da je tako, kot je bilo. Ne? In zdaj imaš pa kvaj un, grem, en model je, ki trdi, da ful je neki narobe v naši zgodovini. No, in to mi je zanimivo. Priznam, to je že na meji teorije zarot in jemljem kot tako, ne, ampak mi je zanimivo. Ta dopuščam možnost, da je kaj drugače, kot je bilo. Ne? Ker bolj, kako pa vi veste, da je bilo to tam? Ško, kaj se spomniš iz šole, fak, stari, meni pa mot, da rečejo, da je Roosevelt, pa je pa Roosevelt dal ameriške rezerve iz zlata v srebro in je s tem rešil ameriško gospodarstvo. Čaki malo, kako je rešil ameriško gospodarstvo? In bolj, kaj rineš v to, vidiš, da to itak, a veš, da kako je bilo, čega je bila to zares odločitev, a je bilo tam res tako, kaj je zares spremenil zgodovina. Zdaj, ona učiteljica je težila, da je ta stavk, ta 2-3 stavke so bili nujni, da tam poješ, kaj je naredil Roosevelt,
In pol starejši, ki si bil že znati, kako je to bullshit. Mislim, veš, tam se je zgodil ful enih dejavnikov, je bilo in zdaj pač enega, ki je bil takrat najbolj zanimiv, mogoče, pa najbolj je ven sekal, z tega se moramo zapomniti in pa bo ok. Tako da, z tega vidika zgodovina je pol kar velik bullshit, a ne. A veš, zmer, se, mislim, eno je, da zgodovino piše zmagovalci. Drugo je pa, da je ta interpretacija in vse to in kako si predstavljaš, kako je neki bilo, manj pol verjamaš v ta, ta pisanje faktov o zgodovini. Tako da, z tega vidika mi je. In mi je zato zanimivo, ker te modeli grejo pa ful daleč noter. Kaj mislijo, da je kaj drugač. In pač, to mi je cool. Nijem pa zdaj imen, da bi ti zmetal, ampak en je ful znan, ki je tudi na Netflixu serijo, ampak una serija mi ni bilo všeč, sem to, da... ja, disclaimer. disclaimer, ni mi bilo všeč, kako je on iz tega dela ful teorijo zarote. Ta del bi ven zbrisal, pa bi sem dal, ej, kaj pa če? Ne. Jaz spomnim, ko sem bil mlajši, mislim, da v osnovno šolo, jaz sem ful bral o rimskem cesarstvu. Oziroma imperijo, če bi lahko rekel. To me je ful zanimalo. Kako so se razširali, kakšno so imeli te, mislim se reče, akvadukte, če se ne motam. Kako so imeli urejeno kanalizacijo, te njihove orgine, zakaj, to me vse me čist zanimalo. Vojskovanje. Pač, in kako so se razširali kot imperij, pa pa kar nekaj 466, če se ne motam, 476, pa pade Rim, pol je bila šuna scena za Konstantinoplom in danes je pač to, kar je, ne. Ja, veš kak, Jimmy Carr, sem nek... Poznam. On trdi, da pač, da ni, rimsko cesarstvo se ni propadalo, ampak sem se prelil v cerkvo, ne. To pa dejansko huda teorija. A ne, se pravi, to še zmer je, ne, še zmer je ena močnejših organizacij na svetu, a ne. In pač, ko on isto trdi, da pa Anglija, se pravi United Kingdom, ne Anglija, United Kingdom, tudi ni nikoli zares razpadal, ampak se sem spremenil v Bank of England, ki, v kateri, mislim, da so, ne vem koliko cajta, so težili, da more vse, se pravi, državne rezerve, od vseh teh, ki so se odcepili, more biti v Bank of England. To so bili neki pogoji, takrat, ko so jih spuščali iz Združenega kraljestva, ne. In isto za Francijo, se pravi, vse te Tunizije pa to ne bi imela podobno to zgodbo. Tako da. Ampak to je že na meji teorija zarote. Spet izklem. ja, ampak po svoje pa, zakaj pa ne, mislim, se je, organizacija je, a ne, in zdaj, a veš, kaj definira, da je neki res pa nek, mislim, neki res, da težko rečeš, kdo je zdaj kle dedič Rim, Rima, mislim, po mojem, je cela zahodna civilizacija na nek način je, ne, dedič tega. Ampak, kdo je direktan, je pa res mogoče, se mogoče res rimokatoliška cerkev po svojem. Na dejansko nisem nikoli sploh tako pomislil, tako da maybe you have a point, maybe not. Jaz sam povem, da to sem slišal, pa se mi je zdaj zanimil, nisem šel pa nikoli toliko daleč, da bi rekel, ne, to je bullshit, ali pa ne, ne, to, kva? Sem hotel malo raziskati tole v zvezi z unim Bank of England, pa sem zgubil volo vmes. Kje so zdaj, a so te rezerve not ali niso? Ampak so zanimive zgodbe na, okrog tega, no, ne vem, veš, tako, tam s temi, te finančne fore so, imajo nek, čaki, kva? Tako. Še kaj sem hotel vprašati, kako to, da si drugač sploh sprejel povabilo na ta intervju? Kdo te prisilil? A da sem danes sem prišel? Ja. Dobro vprašanje. Ne vem. A rad hodeš na podcaste, a rad tako sodeluješ pri takih zdevah, a si pogledal moje vsebine pa si rekel, pa dober, on se vsaj pripravi, ki je v gostu, malo se pozanima v gostu, da grem probat. Viš kaj, nisem se ful pripravil, videl sem pa, da si kar uspešen, no, videl sem sicer, da si kopiral recimo skoke, a ne, skočet si šel, vse si šel za malo, ne. Ja, bo nisem kopiral, to možda to moram povedati. Ja. Dobar, koncept je to, da bom šel probat skočet, ne, ok, imaš prav, močna beseda je kopiral, pač podoben si se lotil, si pa bolj temeljito posnel pred priprave in tako, pa veliko slabši si, ne. Hvala. Ampak je res, je res. To je dober koncept, da v bistvu te folk vidi fejlat. Sem tudi sam že večkrat to naredil. Ampak lahko sem nekaj, veš kaj fora, imam serijo, ko si reče, preizkušam športe yeah. In v okviru te serije sem šel probati. Make sense. Tako da,
Tako, in sem videl, da imaš hude cifre, ne? In pa sem rekel, čak se pa nekaj mora biti tukaj noter. Počakaj, nekaj malo tudi odsotnega od tega, ne? Pride malo sem, da bi kakšno oglede, kakšnega novega sledilca, it's a win-win situation. Win-win situation, ja. Ja, v bistvu res ne moram reči, da sem jaz skljel za to, da ošti kaj imel tega. Mislim, da ošti dobo več, se strinjam. Ne, tako pač odprt sem, recimo, da sem v nekem obdobju, ko sem odprt do novih izkušenj. Se to je ful odvisen, kdaj zagrabaš človeka, oziroma kdaj ga povabaš, ne? Ker določil včasih, kakšen folk, ki jih povabam, ko si mislim, ta zihar ne bo prišel na intervju, ja. Ne? Reče, ej, z veseljem pridem, pa ga nisem nikoli pred tem videl na kjerenkoli intervju ali pa podcastu. K meni pa pride, pa imaš pa kakšen folk, ki jih povabaš, ki pa so bliže na par podcastih, pa reče, ja, žal ne bo šlo, nisem samo na, ah. Pa če res je povaj ful odvisen, ja. Tudi od timinga, kdaj jih povabaš, in sem povabal, da je itak faktor istosti njemu, oziroma te osebi simpatična, ne, itak, ampak tudi odvisen je ful ta timing, kdaj jih povabaš. Siguren, pa veš kaj, mislim, ne vem, po mojem sem, ker sem te jaz, veš kaj, kaj sploh pa šel tega, jaz sem po mojem na YouTube-u kliknul, kdo še, kam še grejo tvoji gledalci. Izbil ti tam notri, who the fuck je pa to? In sem kliknul in sem, pa sem te zaradi tega pofollowal na Instagramu in si mi takoj odgovoril. Ko sem des pofollowal, si mi takoj nekaj napisal. In pa sem bil, ok, to je nek odnos, ti si začel nek odnos, ne morem te zdaj, no, fuck you. Tako, priznam, nisem, načeloma mi je kdaj, kar težko se s folkom ment, pa sem recimo ratan hiter nepotrpežljiv, pa zakva to delaš tako v moji glavi se začne. Ampak recimo sem nekem obdobju, ko probam biti odprt do novih ljudi v mojem življenju. Pa se s tem, ko si nepotrpežljiv, to je znači narobe, ali še mislim, pač. Ja. Če ti je to odvigne živ, če ti je to na k, pa če ti je na k, veš, kaj mi. Ja. Če gam jaz komu na k, it's fine, pa če način narobe s tem, veš. Ali pa recimo, ja. Če te vprašam danes med intervjujem kakšno stvar, ko boš ugotovil, pizda ni mi všeč tapit. Ja. Veš, pač, to je človeško. Ja, ne, se strinjam, ja, tako je. Drugač, ko so želih kaj, ne, ko so omenil Joco, kako si sploh prišel, da je imena Joco hud? Srednja šola, Joco, se ni dal hotmaila narest, ker je bilo prekratek in takrat smo vsi govorili hud in sem dal pač Joco hud. Če bilo pa, ne vem, 5 let kasneje, bi pa Joco top shit bil, ker bil, takrat smo pa vsi top shit govorili. Ampak si dopustil si dodost na Joco hud, nikoli si skrivil. Ja, veš kaj, skos je bilo, pa sem posod imel ta username, to je res kar hecen, ne vem, pismo, ja. Sem dodal, in cajt je bil prav Joco hud YouTube account, pa sem pa dodal Joco hud Jože Robežnik. Ali sem zdaj dal Jože Robežnik, od ne, in v glavnem, ker je tudi MKBHD je dodal pol ime pa prejemka, ne. Je bil nek obdobje, ko so vsi začeli dodajati ime pa prejem, kjer je ratal to pomemben. Ne nek brand, ampak ime pa prejemke rato v nekem trenutku brend. Se mi zdi, to so influencer sceno, je rato ali to ton. Ja, veš, kaj lahko si pa obojem zna, ne, itak je oboje tvoj personal brand. Ti si lahko hrati Jože Robežnik in Joco hud. Recimo, mislim isto, veš, sem posod, pač imam username s tem male za David, posod, ampak hrati imam isto posod ime prejemek David Milosarević. Kaj veš, kaj nekateri pol googlejo s tem male za David, nekateri to. Čeprav v mojem primeru, po mojem, bolj googlejo ste male z David, ker je pač, toliko je simple user, nema, veš, kaj mislim, ono. Ja. Res simple, ste male z David, iz jezika gre takoj. Ja, jaz sem recimo, po mojem, takrat so me vprašali na popu, na popu sem bil Slovenija ima talent eno sezono, in so me vprašali, boš Jože ali boš Joco? Sem rekel, bom kar Jože. No, če bi takrat rekel Joco, mogoče bi bil pa kar Joco Robežnik, sploh ne bi bil, to bi bilo mogoče še boljša. Še boljša opcija? Odličitev, ja. Zanimivo, zdaj pa kako misliš? Ja, si dobro vprašanje, ne, mogoče bi pa za TV, za to nacionalko je pa vsem boljš, da sem Jože. Ja, mislim, tudi veliko starejši gleda, ne, nekak, ne znam si predstavljati, da bi... Good point, ja. Ali še ne znam si, to je ful tudi pojemno, kjera publika te gleda, ker če so starejši, ne znam si predstavljati, draga, dost bom pa gledal Joco huda, veš, nekak... Ne Joco, ne Joco hud, sam Joco. Ej, sorry, samo Joco, sorry, ja. Joco da, ono, tako, veš, nekak, ne vem. Ja, se strinjam. Jožeta Robežnika. Ja, tako, futbol zveni tudi personalno, ne znam, bojasnice. Good point, ja. Te dve vprašali, kot sem zdaj vprašal, vidite, tudi si že odgovoril, ampak, kako sem rekel, zagledal za take stvari, treba vprašati. Zakaj video ustvar Jalec? Od kje je prišla pa Buda na to idejo? Za stvar? Ali video ustvar Jalec? Ja, prvo, zakaj video ustvarjalec? Nekje si povdaril, da ti si, mislim, na Instagram, možda si ti video ustvar,
z veliko jalec. Je pač tukaj stvar, hočem naprej pušati. Pač to oddajo, ne? Ja. V osnovi se, recimo bi rekel, da sem, jaz zase rekel, da sem video ustvarjalec, pa TV voditelj, da to dvoje me najbolj upiše. Ne? Zato video ustvarjalec in pač, ker je besedna igra, da je noter v video ustvarjalec je še stvar, ki je tudi hkrati moj YouTube, moja YouTube serija, je pač zato piše video ustvarjalec. Od kje sploh ideja za to YouTube serijo? To sva pa, to je pa Tomič mi je, Anže Tomič, oče slovenskih podcastov. On ima že od 2017, ne? Ali ne, ne že, prej, že prej? Ne, od prej, prej. Ah, ne vem, oddaj, odskos. Jonas, jaz se spomnim Jonasa, ko sem poslušal, ki je takrat, ki je to se začel, je imel neki, ampak ustrajal, kot si ti rekel, da jih moraš imeti vsaj 20, da si podcaster. Ja, tako pravijo vsi, da moraš imeti vsaj 20 podcastov za sabo. No, Jonas jih je moj ene 5 ali pa 7 naredil. Ampak res je bil to prv. Po mojem tudi svetovno gledanje bil en prvih. V glavnem, Anže mi je enkrat je naredil, jaz sem posnel nek vlog, jaz sem ene 5 vlogov posnel in je bil, ta drug vlog je bil, ko se z Godarjem srečava in se sem nekaj drkava. In je bilo njemu to ful všeč in je po mojem tudi zaradi tega mene za ta aparatus intervjuval, pa je pa meni držal, da je ti vlog dele pismo, ne, sem rekel, te star, to je meni preveč dela, meni to preveč vzame cajta, ne morem. In pa mi je skozi težil, pa so se tako, so še nakosil, pa tako skupaj, večkrat, relativno redno in mi je težil, dej to, dej un. In po je pa enkrat mi po mojem dal, dej Lou Later, ne Lou Later, takrat je bil to, Unbox Therapy. Lej, ta forma, to je kult, ta star sem, da sta dva in jaz sem pa že imel prštimano eno tako mizo, kot jo je imel Casey Neistat in mi je bilo to zanimivo in sem jaz pa že začel neki že nek video sem naredil za na Facebook, pa tako, in pol sem zdi, da vem, kako bo, in pa sem s Staretom, Sašetom Staretom naredil prvi video. In ne vem, tako je skupaj, v bistvu je Anže bil ta glavni pobudnik. Pol ta montaža, pa to je bila spet bolj moja stvar, tako, oziroma ne bolj moja stvar, on je tudi rekel, tu mora biti ful kratko. In pa sem tako grdo zmontiral hitar in to bilo to. Ko pa recimo traja poprečo ena epizoda? Ena epizoda? Čas so bile 3 do 4 minute, pa je to zdaj, pa v zadnjem cajtu je pa to, pa ure, ta zadnja je bila 15 minut, 17, 16, 17 je zdaj današnja suši, pa je ena krajših v zadnjem cajtu. Pol ure je pa, veš kaj, pol ure imam, je pa un 5 stvari podcast, ki pa hoče biti podcast, ki hoče biti ta neka debata, ki ni. Aha, to je posebej pa v bistvu. Ja, okay. Ja, malo drugače, tam je pol ure, sem pa recimo, če sem imel pa Mohoriča, ko sem ga pač, sem rekel, ja, bil kolo pokazal. Greve kolo, ne, ful dober video. In, a veš, tam pa sem jaz sam monteral, pa sem rekel, čak, jaz ne morem Mohoriča zrezati, ne, mislim, a veš, jaz, in sem res sem zmonteral tam, kaj je bilo, kaj, deva to še enkrat, ta moment, sem vam pobral, da sem pa vse pusto praktično, ker enostavno, pa če Matej Mohorič je predober sogovornik, da bi ga zrezal. In si vse pustil, logično. In sem vse pustil in je ratal dobre pa ure. Hudo. Mi smo mes ful probali dobiti Pogačere na podcast, aha, oziroma na intervju, ampak neuspešno. Ker oni imajo tako ful star, oni imajo pa vsi nek management sistem za sabo, da že dobiš menedžera na telefon, je čudež. Ja. In pa, da se zmenaš z njem za datum, za uro, ti na koncu še rečejo, pa ne govorim samo za Pogačar, tako nasploh, prav vseh teh športnikih. Ej, lahko ti zrihtam njega, ampak imaš ga ta pa ta datum za, yeah, za pol ure maks. Yeah. Zdaj pa res hočemo narediti intervju za pol ure maks, to pa mi nekako ni poanta intervjua, veš, kaj mislim. Yeah. Mislim vsaj moj, ne? Nekomu drugom pa recimo ta priložnost ful pomeni, tako da vsak pa svoje. Yeah. Drugač, tole si že delno odgovoril, pa te bom vseeno vprašal, če to spet veliko volka napravi, da je to najtežje vprašanje vseh intervjujev. Yeah. Če te vprašam, kdo je Jože Robešnik, kaj bi rekel? Se, to, kot sem rekel, pač video ustvarjalec in TV voditelj, to je, pač mene delo definira, jebi ga. No, sem, ko si liko imel televizijo, ne? Ja. Tvoja prva vloga na televiziji, a je bila Slovenija, ima talent 2013 ali kaj drugega že pretem? Ne, Štafeta mladosti, ne vem, 1900, po mojem, 99 ali pa 2000. No, recimo tega pa nisem nikjer zasedil. Kaj si pa delal takrat?
Štafeta mladosti je oddaja, iz katere je nastala zdaj osvežilna fronta, recimo. Da je to nekako naslednica štafete mladosti. Aha, ok. In takrat je bilo tudi vodi, se pravi, sem bil pri nekih skečih zraven, je bila bolj taka impro skeč oddaja, pa sem ratil voditelj, pa sta pa Sloj in Sadež prevzela vodstvo in tudi takrat je vdaja ratala popularna zares. Dejansko sta ona dva res dvignila na nov nivo, ampak sem pa še vedno jaz delal ene skeče kratke, se pravi, to so bile 2-3 minutne neke, v bistvu YouTube videi so bili to, takrat že. Pa, takrat še ni bilo YouTube-a. Pa pol sem delal na liniji. Na liniji je bila oddaja, ki je Slavica Karan pa Siniša Gačič. Sta prej imela eno drugo oddajo, ali pa sta na liniji v glavnem. Sem tudi nek tak news sektor vodil. Po me pa ni bilo 5 let. Pa sem pa spet nazaj prišel. Kako si pa sploh dobil to štafeta mladosti? Mislim, gremo bi se malo še bolj nazaj. Kdaj si se odločil, da hočeš biti v tem biznisu, če lahko tako rečeva? V biznisu sem se odločil pol kasneje, 2010. Ampak... Da bi reč bolj za ta del, za nastopanje na televiziji, da bi tako reči. No, pač zanimal me je. Vedno sem bil v ne, boš ti vodo prireditev ali pa whatever. Si se pač videl v tem že odskozi, že odmehanga, mislim, od nekaj. Ja, tudi drugi so me, ne. Aha, ok. Veš, tako, ne vem, mislim, meni je bilo to, vse meni je bilo tudi, jaz sem je tudi tremal pa vse to, ne. Ampak ja, meni je bilo to nekako ta bit v centru pozornosti, mi je bilo cool. Pol je bila pa šolska improliga. Tam smo nastopali in pol prek te improlige sem prišel v ta folk in pol je... En friend bil že v tej vdaji in sem rekel, da je to star demen, še mene not potegen. In me, ta prvič, kaj ni mogel prijeti, sem jaz pršel in pa nikoli še nisem šel ven. In si pol nadaljeval še do konca? Pa sem vodil, pa sem delal skeče, pa sem tam bil na liniji, pa sem pa šel, pa sem pa v mestu študiral, mislim, diplomiral, pa sem šel v službo za 5 let. Upravljalec prepoženskih tvega, nekaj na to. Mislim, se pravi, sklad zasebnega kapitala. Bo se tega dotakala malo kasneje, rajš? Prav? Imam prav en segment, zato, ker te moram vprašati. Sem te pa hotel ob te priložnosti vprašati, zato, omenil si, da si bil od nekdaj rad v središču pozornosti. A si se kdaj vprašal, iz kje to izhaja? Ali preprosto... Mislim, vse sprašujem seveda tudi o tem, ampak to je stvar za med mano in moja terapevtko. A, razumljivo. Razumljivo. Bova še kar naprej. Ja, mislim. Ne vidim razloga, da to mi dva kle odpirava, ja, mislim. Ne, ni problema. Ne ostane privat, če želiš tako. Slovenija ima talent 2013. Ja. Ta služba, ki je bila 5 leta, ne? Zakaj si jo pustil, oziroma ne, da ima tako reče, veš. Kaj so bili tvoji naslednji televizijski nastopi po tej službi? Da tako reče, veš, ja. Ne, to je bil prvi. Slovenija ima talent? Ja. Ne, veš, kaj je bilo po mojem. Neki ugani, kdo prije na večerjo, ali neki tazga, neki, ki je bil tudi Godler noter, pa Anja Tomažin, tam sem nekaj pikiral tudi zraven. Ampak tist je bilo, mislim, tist ni bilo posebej, ne, tist ni bilo dober, tako da tist je bilo potlačen v pozabu sem že. Ok, pa bodo tako reč, Slovenija ima talent. Ja. 2013 je bilo, ne? Ti pa so voditelj, kdo je še bil, pozabu sem? Matej Puc. Kako ti je bila sama izkušnja in kako si sploh dobil to in kakšni so bili recimo počutki, kaj si to dobil? A si bil kaj vesel, a si bil yes, no, priložno, se celo dokažem, a si bil samo na just another day in the office. Veš, kak jaz sem začel, se pravi 2010 ali pa 2009 mogoče pred konc leta, sem začel videe delati in sem v eni točki, pa tudi, kaj sem pustil službo, sem pošiljal te videe vsem, se pravi, po mojem sem pogooglal za razne producente, jaz sem pričan, da tudi čakar mišljal, da sem pošiljal kar nek newsletter sem jim poslal. Hej, nov video.
Okay, okay. Tako da na radar sem se sam dal. In pa so me povabili na tole, na audicijo. In meni je bilo tako, da vada, jaz nisem hotel, mislim, vsaka priložnost se mi zdela the best. Se mi zdela pa prezgodaj, se pravi, želel bi si več izkušenj imeti prej z nekim bolj brezveznim. Ne tako, ker to je bil prime time show, a ne? In bi si želel imeti neko kilometrino. No? In vem, da sem to takrat že rekel tudi tam, a ne? Da pač se mi zdi to malo zgodaj, ampak fuck it, bom vzel, ne, kočem. Tako da, in to se je tudi čutil vaš čas, no, jaz sem skozi to vel, da mi je tist too much, pa malo mi je bilo tam v ta odnos in malo tak, dejo, to je najboljši show, to je meni fake. Težko. Jah, se veš, kak je stari. Pač meni. Fake hype, pač ta stila. Se je fake hype, se je pol YouTube-a je fake hype, se je, to ni, da je, ni, da je YouTube drugačen od tega, se je, tudi, ko jaz snemam, pa se prožge, sem, Ja, ono. A ne, mislim, kdo bo gledal zdaj enega, kva, ne. Ja, tako predstavljaj si. Živjo, danes z vami tukaj Jože in danes se bom pogovarjal o Slovenijama talent. Ja, recimo ne. A več, ko, mislim, tako da to me je, ne vem, da vsem hočem pač bolj biti autentično, recimo, no, s tem. Ampak, čeprav, lahko bi pa rekla, da nekak lih ti podcasti pa intervjuji, ki prehajajo zdaj v spredje, a ne, so pa lih kontra temu, da moš neki, da reč, fejkat. Da, veš, kamo, ja, kamo, se strinjam, ja. Kaj zdaj, ful, ne vem, ful lete bo na YouTube-u, pa tudi v real life je bilo, ja. Da je ful gledal. V zadnjih pa letih pa lih s temi podcasti pa intervjuji se nekak dokazuje, da ne rabeš, lahko si to, kar si. Ja. In če boš koliko zanimiv, bodo pač gledali vse, ali pa recimo iz fitnessa, je ful dobro primer, fitness serije bodo poznali, Sam Sulek, on recimo ima zelo simplistične YouTube posnetke, minimalističen editing, ful se pogovarja z gledalci, ful tako, veš, real life stuff, a ne? Yeah. Nič je komplicira in to folk napolno gleda. Yeah. Tako to, da. To, pač ljudje nimajo več prijatelov, ne. To je bez fizično dokazan, ne, da, ti nim, da ful folka nima več prijatelov, da je pač izoliranih, ne, da je doma. Sploh po mojem, mislim, da predvsem so mladi moški problematični v tem, da imajo malo resničnih kontaktov, a ne, izven, sploh izven svojega doma, ne. In po mojem, da je to, ne, da je tam nekdo, ki nagovarja v kamero, je pač tvoj prijatelj, ne, mislim. In zdaj, bolj, kaj je oseben, bolj je tako, ne, če gledaš pa sem za entertainment value, če imaš pa ti polhen kufar vseh, ki ti razlaga svoje težave, v zvečer pol ure nekaj gledal, ki te malo dvigne, ali pa v bosmih, whatever, je pa ta hype bolj, a ne, tako da ne vem, po mojem pa to je zdaj, ne, vsak ima zdaj svoj content, ne. Veš, ti lahko poiščeš res nekaj, iščeš toliko cajta, dokler ti nekaj res ne odgovarja. Ali pa, da ti v unem trenutku odgovarja. In je tudi zaradi tega, po mojem, več tega. Zdaj, ampak, zdaj, koliko ur, jaz tudi bi rad ene 10 podcastov na teden preposlušal vsaj, ampak na koncu je toliko pa toliko imam cajta za to in toliko, da, in tudi vidim, da več ne morem. Mislim, da mi je tudi pohen kufar tega. In pa, ne vem, ja, ampak zgleda je nek tak čas, ker ja, vsak lahko pove, kva misel, je pa tudi stranski produkt tega, da a je res dober, da vsak razlaga svoje mnenje, mislim. Who gives a fuck, ali? V resnici. Ne, mislim, a veš, ja, se tako. Nek recimo mediji old school, a veš, so pa imeli nek ta, so pa držali vrata, sicer ne nujno vedno prav, a ne? Ampak pač je neka kvaliteta ali pa neki kar neki je res in neke take stvari so bile, zdaj lahko vsak živo govori, kva je res in je pač, se je bilo na YouTube-u, a ne. Ja, sem se on to povedal. Ja, se je um povedal, a ne. Ja. Mislim, a veš, pač, da je veliki enega bullshit, a ne. Se je zdaj itak cel joke o tem, a ne, da recimo vsakeč, kar ne do začne nek podcast brez neke dobre ideje, a veš, samo tako nem kolikor, da bi jaz pa ti klasa dela, pa resuno, brez kakšnekoli priprave, kar nekaj debatirala, je cel joke o tem, kao, let's start a podcast, let's make a podcast, yeah. Veš, ker zdaj dejansko, mislim, jaz trdno verjam v to, da čez v roku enega, dveh let v Sloveniji, to imel že vsak drug po svoj podcast. Mislim, že zdaj imam veliko folka podcast, ampak
Fakt je, tudi jaz ga imam pizda, zdaj pa mislim. Ja. Tako, če pogledam, ne. Čeprav nisem tega planiral, ampak očitno se je premikal to smer, da kar nekaj bo to postalo nekaj tazga. Ker recimo, jaz tega nisem nikoli planiral, ne, to ti moram povedati. Jaz sem z YouTube začel z idejo, da imam 4 serije. Intervjuji, preizkušam športe, challenge, vlogi. In tekom zadnjih mesecev, veš, to je itak na testna faza, ker sem nekak nova v YouTube, ker sem ga začel šele lani marca, tekom zadnjih mesecev ugotavljam, ok, vlogi mi gre ful enega keša, ful gleda tako, ne zanima jih to, iskreno povedano, ne. Ali pa so pač preprosto moji vlogi slabi, iskreno povedano. Challenge, odvisen, če dober challenge gledajo, če slab challenge, ne, sem zdaj, kaj je dober challenge? Kaj je pritegalo folk? Treba razmisliti. Športi, zelo dvorezen meč, se videl, skoki so bili ful uspešni, po mojem zdaj, sem se obal skoraj stokrat na skakalnici, kakšen drug šport pa nikamor rešel. Ampak pa zato pa vidim najbolj linearni neki ugledi pa neki engagement so pa pri teh intervjujih. To pa ful poslušajo. Ti si recimo to delaš zato, ker to dosega največjo rezultato. Jaz sem štartil z YouTube z namenom, da delam, kar me veseli, a ne? In tudi sam sem ugotovil recimo v zadnjih par mesecih, da se mi je najbolj udobno delati tole. Ker imam tudi največ od tega iz vseh vidikov, iz vidika optimizacije, torej kaj hočem povedati. Vzam in sicer malo več priprave, ampak kaj so the benefits of it? Torej, prvič, nek nov kontakt z neko novo osebo, recimo s tabo donosa, ne, kar mi lahko dolgoročno ful prinese, ker recimo jaz znam ful na veze. Jaz mislim, da veze vsi rabimo, veze so ful pomembne, ne. Drugič, tudi fajn mi je to delati, iskreno. Res mi je fajn, ker recimo se pozanijam ful stvari v tebi, da pa sprašujem, dokaj je oseba nasprotno ne zgovorna. It's really amazing, a ne? Yeah. In pač, tretjič, tudi valjda največji potencial za growth na YouTube vse pri meni opažam pri temu. To je isto faktor. In pa četrtič, valjda tudi to je faktor, iskreno, monetizacija, ne? Torej, denar, kako dobiš od glasov. Valjda, če delaš podcast, lahko dobiš več nazaj. In če si jaz lahko recimo s podcasti pogrijem vse stroške YouTube-a, tudi če nimam plusa, bom zelo happy. In kako ti delaš monetizacijo tega recimo intervjuja? Samo v nastavitvah. Pač monetization na tako, YouTube-u. To je to, samo pač, sorry, to, samo pač vklopi in to je to. In je dovolj? Ja, za zdaj še ni. Nisem se še pokril, nisem se še pokril stroška, niti podrazno, niti še na polovici nisem. Ampak verjam, da če bo pač, mislim, upam, da bo na dolgi rok lahko to pokrito, ne. Ampak sej, tudi če ne bom zaradi tega umrl, ker sem že štartil YouTube, sem se zavedel tega, da YouTube je en velik strošek, še posebej, če outsourceš produkcijo. Aha, ja. Ja, recimo Instagram, TikTok, to delam vse sam, vada ni stroška, YouTube je strošek, ampak se mi zdi strošek, ki je vreden tega, ker verjam, da ker bom čez par let pogledal za nazaj, za YouTube, je veliko večja neka zapuščina, če lahko tako rečem, je veliko nek močnejši value, veliko večji value, kot pa recimo kakšen TikTok pa Instagram. Ker TikTok in Instagram, večina reelov, ki jih delam, vse so komu zabavni, vse so komu cringe, ampak at the end of the day nimajo nekega value-a. Lahko koga nasmijo, lahko komu polepšajo dan, ampak to je pa to. Okay. Glede, v teh podcastih pa verjam, da se skriva full enega value-a, oziroma dodane vrednosti na dolgi rok. Ne mogoče pa v vsakem vprašanju, mislim, definitivno ne pa v vsakem vprašanju, ampak, ne vem, zihar bo kaj vsak najdel nekaj za se. Veš, mislim, recimo, ne vem, zlano sem ful govorila o anoreksiji, recimo, ne, pa o bulimiji, kar se že tako premalo govori, škrabo, ne vem, sem govorila ful stvarih, recimo, ful zanimiva debata, bila 15 minuti segment o kriptu, in, ne vem, s tabo danes že malo se kaj zanimiva predebatirala, pa še zihar bova kaj. In si vložil kaj? A? Maš kaj kripta? Drugače, začel sem se s tem ukvarjati pred 2 mesecema, šele. Pa je dobro, pa si že, pa je plus. Ja, sem li hotel reči, je plus, tako da. Zdaj so dobri cajti. Zdaj so bili super časi za za dobiti dobro volo v investiranju. Jaz sem iskreno bil glede kripta full proti, iskreno, do nekak konca lanskega leta. Ampak bolj je bila moja aroganca, iskreno. Egoizem, v smislu, jaz o to ne verjamem, a veš, un glup, tipičen slovenski odnos. In kaj pa zdaj verjamaš? Da v tem prihodnost. V čem? V kriptovalutah ali v kriptotehnologiji? Se pravi, tehle, kako se reče, ta tehnologija, ki je zade, pač
Jaz bi rekel, da bolj v tej tehnologiji. No. Ampak kako boš v cashu, mislim, z investiranjem? Je pa to še področje, ki se moram ful izobraziti. Zadnjih par mesecev se ful aktivno izobražujem na tem področju, zato tudi ne investiram, ka budala v vsako sranje, ker to se mi zdi ful velika napaka in ful nisem fan tradinga. Trading, koliko so že debatirala škrava. Hodlar torej. A? Tako. Jaz recimo te investicije, kaj delam zdaj, jaz gledam, kje bom s tem 2.30. To je moj plan. 2.30, ok. Tako je, to je moj plan. In recimo sem pa vrgul mes v par shitcoinov po ene 500 jurja in zdaj recimo eden mi je zrastel, mi je tako do 3-krat, 4-krat več vrednost nazaj, a veš, in je un občutek, moram da dol vse. Gambly. Tako, ampak ne, nič se še nisem dal dol, vse vam pusto gor, če pač propade, ampak res hočem videti, kje bom čez par let. Jaz mislim, da shitcoine ne smejo dolgoročno gledati. Pol leta? Ne, jaz mislim, da če rata, mislim, ja, sej vprašanje, ne, ti, a bi rad, da je 500 jurev iz unga jurja, ali, ja. Ali ti ne vem 5 jurev, ali pa 10 jurev. Hlepe zajebana stvar, ja. Ja, recimo tudi na telefonu sem to taktično Trade Republic, ne, meni je top, pa že sem njihov ambasador, tako da. Mamo je velik spread, no, to, da je 1 euro trade, je v bistvu laž, zato, ker ti plačaš z velikim spredom večje stroške. Ne? Če urijo za Trade Republic, ja, mislim, vsem pa mi je hudo, ker imaš gor vse stari. Nimaš vsega, ampak ja. Mislim vsega, ok, nimaš vsega. Vreč, če se primaš? Pač manjkajo kakšni, pač če kakšen specifičen ETF iščeš, ga noš najo tudi kakšne specifične. To, ki imajo največji volumen, imajo gora, ne, seveda, ker vse oni gledajo na to, da se to, kar je najbolj popularen. Ne? To pa je res, ko si rekel, ja. To sem to že sam iskal, pa sem mi samo, tega pa ni gor. Mogoče ne, ampak štekaš spred, kaj je problem? Ne, iskreno ne. Se pravi, kakšna je razlika med nabavno pa nakupno ceno? A ne? Se pravi, to, da je 1 euro, ne glede na to, koliko kupaš stroškov, če si pa, ne vem, na Iliriki je pa to 30 evrov, ne? Če kupaš, ne vem, za par jurjev delnice, je v resnici teh, da je cva 29 evrov stroškov, je pa skritih v tem, koliko je velika razlika med nakupno pa nabavno ceno. Se pravi, ti boš kupil, recimo, da je danes Cinkarna Celje, ne vem, koliko je delnica, ampak recimo, da je 100 in jo kupaš ti za 100, pa plačaš 1 euro, ne? Jo boš, če bi jo v istem trenutku hotel prodati, boš za njo dobil, bo cena na Trade Republicu recimo 98 ali pa 97 za prodajeno ceno. In oni iz teh treh, a veš, te 3 evro je ful več, kot kar je na navadnem temle trade, eni drugi trade platformi, kakšna je razlika med tem se čez spread, kakšna je razlika med nakupno pa nabavno ceno, imajo pa višji strošek, a ne, nakupa. Samo tako, čim je nekaj zastonj, je nekaj skritno. To pa nisem vedel, hvala, da si pojasnil. Ja. To je, jaz sem se tudi z njimi pogovarjal, pa sem pol god, ko sem uporabljal en cajt, da sem videl, aha, fuck, je pa enormen spread, a ne. Sploh pre, recimo, slovenskih delnicah, ki jih imajo oni gor in so prvi začeli ono le slovenske delnice, te imajo še posebej velik spread, a ne. Mene je zanimivo, ko imajo tako, všeč mi, ko hoče biti vse v enama, veš, ko mislim, in banka, in neka platforma za trading, če lahko temu tako rečemo, in ja, za mislim, investiranje. Mislim, da je trading platforma. V osnovi? Ja, zdaj, če imaš ti takoče račun, hugi za fuck, imaš zdaj takoče račun, mislim, to je res vse en, se pač. Moram ti pol pandirve pokazati ono karico njihovo. Aha, ja, sej jaz imam tudi njihov akaunt, sej, mislim, imam več akaunt, pač, ja. Ampak sam, bi rekel sam, da po tvojem menju ti ni najbolj. Ga uporabljam za to, ampak se pravim, skriti stroški so na dolgi rok pri investiranju najbolj važni. Se pravi, obstajajo platforme, ki imajo mogoče na prvi pogled više stroške, ampak tebe zanima v resnici, če se hočeš znanstveno lotevati recimo da varčevanja, investiranja, je najbolj važen, da na dolgi rok, da skozi redno investiraš in najbolj smiselno je v poceni ETF-e, indeksne sklade, se pravi, ne vem, nek svetovni indeks ali pa ETF na S&P 500, pač zdaj, če verjamem v Ameriko ali ne, jaz mislim, da
njihov kapitalizem še zmer je najjači. Moram samo narediti disclaimer, da kar ko zdaj debatiramo, še posebej to, kar je rekel gospod Jože povedal, to ni finančni nasvet. To je finančni nasvet. A ja, je. Investirati, se pravi, treba je vrčevati, nujno, vsi moramo vrčevati in daleč najuspešnejša metoda po je ne seksi, totalno ne seksi, je to, da pač daješ v pocen ETF in to je to. Ampak to moraš vredno iz tedna ogledati neko konsistentno vrednost? To je najboljš dati kar šparplan, se pravi, naštimaš. Vse to ima tudi Trade Republic noter. Ne vem pa, kako oni tam, kje je tam skrita, to ne vem. Ampak načeloma tam imajo tudi šparplan, ki po mojem je še celo brez stroškov. To imajo zdaj večina. In ti vzameš nek indeksni sklad, ki je, to moraš pa pogledati na justetf.com, po mojem je justetf.com. Pogledaš, da je pocen. Recimo Marija Milič ima tudi na podcast Money How, imaš tudi nek eno tabelco, kjer sklade, ETF sklade njeni pač priporočajo in je, imaš noter, lahko imaš svetonga, lahko enega je na S&P, karkoli, ampak to in nek tak svetovni indeksni sklad, ki ima zelo nizko upravljalsko vrednost, to res na dolgi rok se ful pozna tako ogromno, to se najbolj pozna do vseh stroškov in tega noben nikoli ne gleda, ampak to je najbolj važen in je to. To je najbolj zihar, ampak vsak mesec isto, ne? Mislim isto, ali če več lahko, če več zaslužiš, daš več, ampak načeloma je to, tudi, je to, to je na svet, to verjamemo to in to je zihar. Ful ti hvala za to, drugač. Mislim, to je veseljem. To, mislim, da bi vsi mogli investirati in šparati, no. Se temu reče, ampak ne šparati na račun, kjer ti pač inflacija požreja. Ne, ne kot sem rekel, jaz v zadnjih mesecih to ful zdaj učima, ne. Ampak itak ne možeš se v par mesecih naučiti tega, to pa tudi rabaš par failov pa par izkušenj, ne. Ne, klej ne rabaš, to je fora, to je, ti govoriš, da je o tradingu, a ne, pa... Ne, ne, nasploh o investiranju, ker nisem se nikoli poglobil v to neki ful pred par mesecem zdaj, veš. No, ampak to je taka železna baza in vse ostalo, kar delaš, delaj z par procenti svojega premoženja. Vse ostalo pust klenutno, tako je. Seveda, in starejši, ki si, bolj, ki se bližaš svoji penziji, bolj bi mogel pol iti v konzervativne naložbe, se pravi, vse umikaš iz teh skladov in greš bolj v neke obvezniške, ampak to lahko z leti pač pol začneš spreminjati. Kaj se pa recimo tvoje najljubše oziroma najljubša platforma z DSDV? Jaz sem, to so z Marjo tudi takrat debatirala, jaz imam nek enega nemškega, ki je ful pocen, pač sicer je malo zopran, ki sem nemški, pa imam celo zmedo, kam hočem kaj bolj kompleksen ga narest, ampak drač tudi Trade Republic uporabljam, no, vse ga uporabljam. En del portfelja imam tam, ja. Kaj pa še kaj uporabljaš, iskrenost? O teh platform govorim zdaj. Ne, o kaj investiraš? Zdaj se ne moram spomniti. Binance mogoče? Kaj? Binance isto? A ne, ti smo pa za nekim algamom, kriptamom pa kar na tomle, ki ga je imel Merlak pa on, kaj že? Ne vem. Tako, ki sta slovenca ratala. Jaz sem vem, koga mišljaš, da se pozabil, ko moj imes. No, njihova platforma, no. Bitstamp, to misliš? Bitstamp, ja. Ja, ok. Ja. Biti s tem pa imam nekaj, ampak to so pinaci. In tudi sem se usrel in nisem vmes kaj ful padal, dokupval. Sem pustil tam noter, tako da zdaj sem kakšen, kaj zdaj, ne, dva mesta sem v plusu, po mojem. Ja, približno mesec. Zdaj, ne, mogoče malo več. Odkar je v Ameriki je dobil ETF, en ETF sklad, dovolenje, da to dejansko Bitcoin kupuje. Se pravi, kaj je un sklad obodolenje, je to spet eksplodiralo. Kaj pa misliš, recimo, tvoje napovedi, dokam bodo šli na Bitcoin? Pa... Nijem pojma. Ne vem, jaz bom, jaz sem vmes, Bitcoin je za moje pojme samo, to pa zdaj naprej pa ni na svet, to je pa samo moje mnenje. Bitcoin je meni samo tehnološko, ali pa, kak bi rekel, vse to, kar ne bi zlato bil, je to bolj zares. Se pravi, zlato je sam dogovor. Ne? Načeloma ga je mal, mi verjamo, da ga je mal, v resnici ne vemo čisto točno, ko ga je.
ker ni noben ni pogledal cele zemlje, oziroma skorje, koliko je zdaj zlata. Mi mislimo, da je relativno redek, oziroma v poprečju je relativno redek. In zdaj, to je tako, ne, lahko en skople ful tega, pa mu načeloma noče niti povedati. Ali što je tako, kle par Bitcoinu je pa to določen zdaj, koliko ga je in načeloma se še zmanjšuje, oziroma se ta halving zgodili in neke te stvari. Tako da, z tega vidika se mi zdi super, ha, dogovor imamo za neko valuto. A ne? In to se mi zdi cool. Ampak v osnovi jaz nisem še nikoli nič kupil z Bitcoini, ali znači, vem, da tudi, da so transakcije predrage, se pravi, kot nek ta infrastruktura je v resnici slaba, a ne? Na drug stran, pač ta infrastruktura, ki jo imamo s fiat valutami, je dobra, hitra, ok, še zmer najbrž Mastercard pa Visa velik cukneta, ampak se ne, v Sloveniji imamo Flik tudi, a ne, ki je ful hiter, isto ful hiter, ful pocen, ugoden, tako da, jaz ne vem zares, kam bi to lahko šlo in hočem povedati pa še to, da tudi jaz v zlato ne verjamem. Se pravi, se mi zdi, je to čisto špekulativna naložba, ne vidim razloga, zakaj bi nekdo to imel, ker je to en dogovor, da bomo neki drugač delali. Medtem, kar na drug stran, če ti kupiš ETF sklad, ti kupiš praktično razpršene firme, a ne, in firme so pa pač neki dogovori spet, da pet ljudi skupaj se odločilo, da bo zdaj delalo to pa to, bo neki proizvali in ti imaš zdaj delež pred temu noter, a ne. In zdaj za ta kripto pa ne vem, jaz moj trenuten oseben, vada to, ko sem ga sklenil, takrat sem bil še ful v minusu, kar se kripta tiče, but the fuck the shit, do unga, naslednjega halvinga počakam, pogrem pa ven in naravam več je tnotno. Aha, tako se pa odločil v bistvu. Tako da zdaj, recimo, če bi zdaj prodal, bi bil zadovoljen za donosom, ampak ne za tveganje, ki sem ga prevzel s tem. Zato, ker koliko je šlo gor, pa koliko je šlo dol, se pravi, amplitude so bile prevelike v obe smeri, a ne. Ti iščeš načeloma naložbe, ki pri nižem tveganju, mislim, ki pri določenem tveganju prenašajo določen donos, a ne. In zame, jaz mislim, da smo mi vsi zamudili že ta vlak velikih donosov pri kriptu, a ne. Jaz mislim, da je to tono. Tudi, če bi danes vse prodal pa šel ven, jaz mislim, da je bila nač napačna odločitev, ne. Ne verjamem ful v kripto. Ne verjamaš, pa se verjamaš. Imam pa neki notarno. Koliko dolg pa si že v tem drugač? Dali bi se bojem zračunati iz tega, da sem imel do ene, dva meseca nazaj minus. Razumeš? Lahko pogledaš v grafu, pogledaš, kje je bilo dva meseca, recimo Bitcoin, pa zdaj Ethereum, pa Bitcoin, pa bi lahko zračunal približno, kje sem vstopil. Sam sem počas vstopil, jaz sem vsak dan sem mal investiral. Aha, nisi pa koliko rokošnji. Ne, zato ker... Že 2013 pa... Ne. To me zemelj, ja. To bilo drugačne, jaz un ga bolj razumem, da verjame, ker je pač tudi velik naredil. Lih se hot reči, ja. Ampak tudi, če počuješ Merlaka, un prav kvost, nori, to ni več, ne. A veš, tako. Prizna pa, da je zamudil zdaj ta skok, ne. On je rekel, da v par 10 kupu, najbolj rekel, da v par 20 kupu, pa rekel, da v par 10 in ni prišel do 10, ne. Drugače, Slovenci nasploh, če se ne motam, so ful, ali smo ful izobraženi na tem področju, tako kripto pa te zdajve. Če se ne motam, znam se, kdo je en graf, ko smo, mislim, da četrti ali peti na svetu po izobraženi se tem. Moj lizard Bitstamp, a ne, ko se je kaj začel. Ja, pa veliko je bilo teh shitcoinov, pa tudi v te okolje. Mislim, a veš kak, pri teh coinih je bilo, največji biznis je bil, da si bil ti zraven, da si bil del enega tega coina, to je bil biznis. Tako, ki je bila zlata mrzlica, je bil največji, in isto, največji biznis so naredili te, ki so naredili borzo, oziroma platformo, a ne. In pa imaš, ne vem, tako, kot je zlata mrzlica, največ cash so naredili, ki so prodali krampe pa lopate, a ne. A veš, kdo par AI-u največ zasluž? Kdo? Da vidim, daj, Ugan. Dobre, ja, da. Če se greš, ja, Trade, ne, Republic, daj, da vidim. Dobre, ja, največ zasluž. Ja, kdo je do zdaj največ zaslužil z AI-em? Fak, ne vem se. Daj ugibe vsaj malo, no, daj, pismo, daj vrš kaj. Je bi to unk mečko odgovora, ne, je bi to unk debilo odgovora, je unk je prvi investiral v to. Ne, ampak kdo, kjera firma, tako reč, ne?
Kjer firma je največ, največ od AI-ja, zdaj od tega umetna inteligenca posod. Stari, zdaj si bil tako vprašanje, jaz sem čutim, kaj sem fucking testil. Ne, dej pa si, ja, sej, si, dej, povej, probi, sem ti dam primer, no, okay, probi okay. A, B, C, neki rečno. A ni bolj za vhud zgubila? To zdaj v napačno smer veš. Nvidia je največ zaslužila. Zato, ker dela čipe za, za te pač kompjuterje. A ja, ti ste razumeli, kjer firma največ zaslužila? Ja. Prav, kdo je največ služila, ne? Ja, Nvidia ima že, mislim, da 2 ura plus procentov. Ja, in zakaj? Zato oni ne uporabljajo AI-ja zase za neko svojo storitev. Oziroma, ni to njihov glavni biznis. Glavni biznis je, da delajo čipe, da razvijajo dost močne čipe. Se pravi, oni prodajajo krampe pa lopate v zlati mrzlici, ne? To sem hotel povedati, ne? Ampak lih ta Nvidia, zelo v zadnjih par tednih sem videl že ful TikToka po YouTube tematika, mislim, ful posnetko na to tematiko. Kaj ti misliš osebno, kot dolgoročna naložba? To je najtežje vprašanje zdaj. Ja, to, ker ful je že, mislim, tako, kakor sem jaz gledal analitiko, mene se zdi, da bo to sam en dan v roku par mesecev fucking počel na polno. Ampak spet to je moje mene kot fucking največji amater in ni finančni na svet, podarjam. Ja, to ker, ne sme biti, zdaj nobena delnica ne sme biti davčni, na svet finančni. Ja, exactly. Ne, ker zdaj vsi ful na veliko lagavim video, stari, tako gledamo tujni, ali, vsi. Ja. Ko vsi gledajo une donose, recimo dan, tako, ja. Week, month, ja, layer. Ja, se da bo imela še ful dolg, ja. Ampak jaz sem poslušal zdaj unga Aswad Damodaran, pač on je legenda valuationa, se pravi, kaj ti ocenjuješ vrednosti firm. On pravi, da že zdajšnja vrednotenja predvidevajo, da bo Nvidia hmal odkrila še en tak nov biznis, ki ga bo naredila praktično iz nule, in da bo še v enem biznisu toliko zrasla, da je že zdaj to ukalkuliran. Kar pa ne pomeni, da ne bo šla v naslednjem letu še dvakrat gor. Se pravi, kaj vsi, ki so hodili to, ki si ti crash napovedal, ne? Pač to je najdražji napovedal. Da povedal, bolj bi rekel, da me tako najbolj skrbi, no? Ker recimo okol mene, ko sem se s par folka pogovarjal, vsi mi govorijo zdaj o lagi in video, o lagi in video. Ja, to je res pozno zdaj, ja. Ja. Ampak ni pa nujno, lahko pa, da bo še ful imela tega zagona. Ne? Ja, lahko pa, da bo čez par mesecev, mislim, se je tolih čara, ker ne moš nikoli vedeti. Mislim, velik folka bo zdaj rekel, da pač ja, jaz lahko pri grafo to ugotovim, sem jaz iskreno to ne verjamem. A ja, to je tehnična analiza, ma ja, to bušit. To jaz mislim, to se zdi bušit. Jaz mislim, da to samo sreča, iskreno povedano. Ampak je pa res, da nekateri smo tak način obogateli, tako da svaka vam čas iskreno povedano. No, najbolj so pojitek obogateli. A si videl video na YouTube-u? Just buy $1 of Bitcoin, please. En ta propoti moški, ki tako sedi tako, mislim, da je video iz 2013, razlagal finance, pa tako razlaga cel video, zakaj moš kupati samo $1 Bitcoina. Zakaj ga moš kupati? Kaj je Bitcoin? Zakaj se to splača? To je bilo to video iz 2013. In dosti ga vržem pod rekomendata, ne? Vsaj men. In ko jim gledati komentarja, ne? In pol emosivno, fuck YouTube, ki si mi to rekomendu šele zdaj, no, this guy had a vision in 2013, svaka časta, ne, ampak tipe je že 2-3 sredo video, kao, just buy $1 of Bitcoin, mi je ful fascinantno, ne, kaj pa gledaš njegove najnovejše videe, pač tip dobro živi, ne, in mi je ful tako. Imam ful feeling, da predvsem v zadnjih par mesecih opažam to, oziroma vsaj pri temu folku okolo mene, ne, zdaj vsi mislijo, da lahko najdemo ali najdejo še eno investicijo, kako je bilo Bitcoin, veš, kaj mislim. Ja, je, to je vronk, ja, sej to je malo to Trade Republic, a veš, ta igr, ta app hoče biti igrca, ne, da boš ti to drkal, pa to je, sej to je taka slaba stran, tudi Robin Hooda, pa teh ne spodbuje, sem Trade Republic ima tudi šparplan, tudi lahko investiraš v ETF-e in redno vrčuješ in to je to, to je to trgovanje z, mora biti res z mehnim cashom, no. Kaj se hiter pa vidiš, da se ne da. Kaj se pa recimo tvoje tri naložbe, ki bi jih recimo, v katere samo osebno nabe verjameš? Če bi seveda to zvukal. To, kar sem rekel, se pravi, splošen, lahko ti bi, ok, najbolj zihar je ta splošen ETF, lahko je sveton, lahko je ameriški, ampak itak je Amerika pol sveta, se mi zdi, kapitalskega trga. Recimo, pa kot začimba, ne, se temu reče, lahko gledaš, slovenske delnice imajo visoke dividende, se pravi,
Cinkarna Celje ima zdaj 15% dividendo. Se pravi, če si 100 evrov vložil, si dobil 15 enot denarja pred davki na račun. Enkrat na zdaj. Prej pa, ne, en let niso dali, prej pa zaradi evropske pomoči neke ob koroni, prej pa po 10%, približen. To ni malo, ne. Ne vem, pa so še te kakšne druge slovenske, meni so zavarovalnice všeč, NLB mi je bil všeč, zdaj tudi že, ne vem, ne vem več pa kam, ampak oni imajo tudi visoke, to so take zelo močne dividendne delnice, to je recimo Warren Buffett, ki je najbolj znanih investitorjev. Če pogledaš, kaj so, pri njih je Apple, Coca-Cola, pa ful je zavarovalnice notara, ne. Mislim, zato, ker je Apple toliko zrastil, je Apple pri njih, mislim, da skoraj pol portfelja, ampak so, in so relativno take konzervativne naložbe pri njih, tako da jaz, to se mi zdi ok. Pa mogoče je zdaj Kitajska toliko strešana, da je bilo tudi zanimiv, kaj, ampak ne je stok pikat, kaj je težko po mojem, čeprav un Aswad Damodaran spet prav, da ne, boh ne daj trga kupiti, kup nekaj, kar je cool, pa on je rekel Tencent, se mi zdi. Tako da to je spet, kle sem dal jaj ne, v isti odgovor. Enkrat ga pa jaz skozi spremljam, pa je zdaj zadel ene par stvari, prav pa da od, ker zdaj pravijo, veš, največ vrednosti je naredil v zadnjih letih S&P 500, tke, se pravi, to je indeksa, so imeli 7 firm, ne, 7 samurajev, reče, in od teh je kao Google najcnej. Ne, to je recimo, Google bi lahko bil naslednji, ampak mislim, da un dan, ko sem nekaj kupil, je prišlo ven, da je tale Gemini, ali kaj zdaj, nek racist slik so naredil, ali ne vem kva. In samo... 5% je tako padel, ja. Tako da, lej. Ti, tukaj si se dividendo omenil, ne, to sem videl na par, mislim, na članko, ali tudi na Twitterju, to bom sem videl, ne, da si res to, lahko bi rekel, dejansko velik zagovornik tega, da naj ljudje vlagajo v slovenske delnice. Mislim, velik zagovornik, zdijo se mi relativno pocen, se nik, to glih je, da shout out to Money How podcast je imel eno zadnjih epizod, je bilo glih o slovenskih delnicah. Se oni pa povejo, da je to tudi pač z vidika varnosti, je pa to tudi ten zelo eksotičen trg, ne. Tako da jaz bi pa svetoval, da ta svetovni ETF še zmer, to mora biti baza, pa se pa lahko to greš. Ampak ja, meni se zdijo relativno poceni. Ne več toliko, ampak še vedno, če primerjaš neke kazalce z drugimi firmami, so relativno poceni, je pa res, da nimaš občutka, da ima ful možnosti za rast. Ne. Misliš, da boš drugače v tem ostal kar dolgi rok skos? A misliš, da boš dal šel ven iz tega? Ja, ne, jaz računam, mislim, jaz si to pač, ne vem, jaz verjam, da je to... Prihodnost nekako, ne? Mislim, prihodnost, da je to nekaj, kar moraš imeti, ne? Pač, da vrčuješ, ne? Ja. Na penzijo. Ja, nekaj, imam občutek, da v Sloveniji še zmeraj nekako, kolikor smo napredni na tem področju, še zmeraj nekako prevladuje tisto, veš, da je vrčuješ oziroma investiraš v neke sklade, pa ne vem kva. Ja, pa vse to so skladi, ETF ja, so skladi. Ja, to je res, to je to. Zdaj, samo vzemni sklad je pač ful dražji, ne. Mislim, vzemni sklad ima upravljalske provizije, ta pocen ima 1%, te imajo pa lahko 0,20, 0,30, 0,60, a ne. Ta drag vzemni sklad ima pa lahko 2-3% upravljalske, a ne. Ok, to so res ekstremno dragi, ampak in to se na dolgi rok ful pozna. Ampak to je to, drugače je to pravično ista stvar, samo tega moraš prek borze kupati in ga pa upišeš, a ne, pač na. A da kaj skrbi drugače glede varnosti? A veš, vse, mislim, v smislu vse preko telefona, veš, vse delaš tam. Ja, sigurno. Gor imaš velik, mislim, velik cash. Pač, ja, vsak po svojem, ampak še izmeri, kaj, če gor imaš denar. Mene tukaj mogoče najbolj ta faktor, glede varnosti skrbi. Če, kako še rečejo tek... Z tega vidika bilo najlažje, pač, da imaš neko slovensko, ne vem, da imaš pri NLB upala, ne. Tukaj siguren imaš to možnost, da priješ, da greš v avto, se usedeš, greš kaj in rečeš, je vse tukaj. Ja. Pa če, kako že rečejo ti crypto guys, kako že rečejo not your bitcoins, not your... Če, kaj že rečejo, mogoče veš v izraz? Ne, kaj hočeš povedati?
da boš spet vse v tem ključku, kot se že reče. Cold wallet. Cold wallet, ja, kot se že reče, not your keys, not your wallet, nekaj tazga smisla. Nekaj izraz imajo, ne? Pa ga dosta v glavi, razmišljam, če kako bi pa lahko to na kakšnih platformah, kot so Trade Republic, si zavrvoval, veš, kaj mislim. Ni, drugače po zakonu je ločen, je lastništvo, je, se pravi, so, je to deponiran posebej in tudi, če gre recimo Trade Republic, načeloma je tako, da če gre Trade Republic, če bankrotira, tvoja sredstva niso v, v stečajni masi. Kolikor sem gledal, če se ne motam, mislim, da je neka fora, da je to 20 000 evrov. Ne, ne, to ni, to govoriva o, to so druge stvari. A, druge stvari, ok. Ne, ne, klej je, se pravi, delnica je upisana na te, tako da ni upisana na Trade Republic. Ne. Se pravi, tudi če Trade Republic gre v kurac, ti imaš izmeno račun v redemiškem svojem vse. Je to nekje je in pač pol je to sicer stvar nekih procedur, da se to pride spet na tvoj akaunt, a ne. A veš, tudi, tako da to, ta del bi moral biti vedno ločen. Zdaj, a je čist točno operativno ločen. Čeloma, mislim, da je Marija tudi imela pogovor s temle Osvaldom, tam, ki je, najbrž si se z njim tudi dobil, če si njihov ambasador. Ne? Tako je. Je da, da je pač to, da je posebej ločen, da vse po propisih, tako kot na bankah mora biti. Ne? Ja, se, kaj se registriraš, ti odprejo ta bolka, pošljaš vse svoje podatke, tako naprej, tako naprej. Ti odprejo ta nemški račun, ti odprejo, no? In imaš gor vse na nemški računu posebej. Yeah. In potem si v bistvu slovenskega računa poširjaš na nemški račun, ali pa obratno, tako naprej. Reč pa mislim, da ima Marja ful dober ne podcast, mislim, to bo že tako, tako, ampak event ima, mislim, da Maja zdaj napredila zdaj, le. Yeah. Boš tam, reč, v eventu? Ne, di sem, kako mi odsajta. Ok, no jaz bom prišel tako, da če boš hotel prileče ti, jaz sem še svoje pulco nekako to presilil, tako da kar si kaj veseliš. A veš, un event, ko bova šla za finance? Ne, veš, ful se veseli, ja. Ful je srečna. Trema. Ja. Trema za. Ma ne, kaj se ti pravi, jaz, odkazal se vrgo to pred par meseci, sem si rekel, lej, David, pač ti nimaš pojma te, o teh zadevah, možeš se to naučiti, ne, čim prej, kada te ne bo čas po vozu, ker to je pač nekako, it's about your future, tudi so zebanci, kle pač, če se boš zebal, pa če boš hukal vstali, večina traderov tega spuši cash, ne, to ločem jaz, ne, tako da zdaj se ful na tem področju izobražujem, tako da, hvala za tole, kaj smo vse bo pomenil. Za vse. Pa tudi po mojem bote gledalci ful hvaležni, tako da, veš kaj ima ful zanimiv, nisi pa nikoli še imel, a oziroma, a planiraš kakšen podcast svoj z Merlakom? Ne, ja, imel bi, mislim, meni je on drugač zelo cool, sej vidim, da je tudi on je clickbait par Marija, ne, se pravi, če je on, je na YouTubeu videl. Milijon unih klipov, ne, ja. Sem videl, ja. Ampak on je zelo je direkten, zelo super, ja, mislim, se mi zdi dober sogovornik, pa tudi nač ne, mislim, sej, viš, ker on je pa delal vse drugače, ne, ne, sem, on je, sam to je razlik, on je res ultra smart, pa on je res zelo smart, no, to je, ni, njegov način ni za vsadzga. In to ni, veš, njegov način ni priporočilo, a ne. Se pravi, tudi, veš, s tem varčevanjem ne boš rato multimilionara, ne. Lahko pa, po mojem, če zgodi začneš, lahko rataš pa milionar do, ne vem, 60-70, ne. Se pravi, če imaš relativno ok službo, če relativno živiš znotraj svojih sposobnosti, če ne, nimaš kreditnih kartic, če imaš avto, ki si ga lahko prvošaš, pa ga lahko zamenjaš, ali pa ga najamaš, ali whatever, če živiš znotraj svoj, pa tega in daš dovolj na stran, jaz verjam, da lahko do, ne vem, 60-70 ga priješ. S temi ciframi zdaj, ki so, ne. Ampak, da pa rataš 100, 200 milijonov, pa ne. Mislim, to je, ampak, in to je tudi, to je ful pomembno, ne, da je pohlep je res jebat, ta star, sem se sam že doskrat znajdel v tem, da sem, da rabam to un tretji. To je, takrat je najboljš, da reč ne, bo malo, da je pet predihat, pet v hosto, neki ni ja, ok. Ja, točno to, lido sem se zbudil, pogledam telefon, že tako, tako sem si dal čovjek, da pa čist na desno, ker če je to prva stvar, ko odprem aplikacijo, a večkrat notr te potegne, ja. Ne, skaj napovedano, in sem šel pogledat in vidim pač, o, a veš, en shit, ko je kot tega sem dal nekaj keša, je res rastu. Ja. In a veš, tako imaš uno potrebo, dej to dol, dej to dol, ampak ne, raje že pusti, grem ven, David, že tako tako si zaspal, pa je te intervju. A pa veš, zakaj je, recimo, tak shit coin zrastu?
A iskreno? Ja. Jaz verjamem samo to, da je neka fucking sreča bila, ali nek faktor v zadnji. Se... To je, mislim, to pa ni, to je gambling. Pa, ne. Ja, se je gambling, zato sem pa dobil v njega lih tok cash, kakor sem pravil zgubiti in nič več. Okay. Pač to, če se greš trading, mislim spet, to je pač moje mnenje kot nek človek, ki je nov v tem šele, ne? Ampak že nasploh, kot sem rekel prej, nisem fan tradinga. Če pa se to greš, vse, kar uložiš, bo pripravljen izgubiti. To je moja mentaliteta glede tega. Torej, ta znesek, ko sem ga vukl noter, sem se rekel, ok, ali nekaj bo iz tega, ali pa nič ne bo. In če nič ne bo, it's fine. Ker to je znesek, ki ga, če ga izgubim, bo cool. V tisto, ko pa investiram tedensko, enake zneske, ne DC metoda, tisto pa bi bilo malo neprijetno, če bi šlo vse v K en dan. Ne? Yeah, yeah. Tisto bi pa bilo neprijetno. Ne, zlo. Tam računamo, da ne gre. Ne? Ja. Mislim, lahko se zgodijo veliki borzni zlomi, ampak li zato ti pol preden začneš, preden računaš, da šel penzijo, začneš v bolj stabilne itane na rodne. Drugač, ko si ima vprašal, če vem, zakaj je zarastel, kako pa recimo ti veš, spet to je neka stvar, ki se še učim. Shitcoino ne spremljam, ne? A, ok, razumel. Tega nijem. Ampak Bitcoin pa malo pogledam, kva je bilo, kva je bila nekšna novica, če ful zaraste, vem, da je bilo to, da se takrat veliko govorilo tem ETF-u, a ne? Pa pol vidiš, da to pol naslednji dan, ker je bilo spred, ni bilo ful gor, ker je bilo to že prej ukalkulirano ceno. A ne? Tako da to malo pogledam, pol novice, zakaj je bilo, probam razumeti, zakaj je šlo gor. Ampak ga dejansko razumeš. Mislim, da dejansko lahko razumeš. Na koncu mislim, lahko vidiš trende nekaj, recimo ne? Pri borzah, pri borznih podjetjih lahko pogledaš, kdaj imajo rezultate in pač takrat, kaj so rezultati, če pogledaš, kaj je bilo, je v resnici gre vrednost gor glede na pričakovanja. Ne gre na to, ali so oni zdaj dosegali plan ali ne, ampak kaj so kupci pričakovali, da bodo, ali bo oni, ali so dovolj presegali, ali več, ali so mislili, da bodo več presegali plane. Ne vem, zanj sem v Fiverr nekaj dal, to je pač neka platforma za freelancerje. Ja, ker plačaš, pa ti naredijo video scena, ne? Recimo, pa... ja. No in oni živijo pač od tega posredništva in je, so vsem bili boljši, ampak se je pa izkazala ena cifra, je bila pa, da je userjev aktivnih manj. Ne? Ok. In je bil to razlog, da je padal na 15% delnica. Ne? Ker je to slab obet za prihodnost. Ne? Češ, fak, sem osnovni biznis, ok, oni so že pošejpali firmo, da je zdaj bolj dobičkonosna pa nekaj, ampak so jo pa... Sam fakt, ta osnovni biznis pa ne kaže toliko dor, kot smo mislili, da bo to, da bo eksplodiral. Ne. A veš, in je pa tak detalj, tak, in pač, ne vem, to je fajn vedeti, a ne, če zvaro, tist, ki spremljaš, tiste delnice, ki jih imaš direkt, je fajn, da veš, za kaj je kaj. A bi ti drugač, recimo, se kdaj fuknul v to full time, recimo, trading? Ne. Se je prireč tvegano, oziroma se vidiš v temu? Ne, to vidim kot pač vrčevanje svoj ta, kot bi rekel, če imaš, ne vem, koliko imajo vsi futbaleri kafič, pač, ja, ja, da imaš to, kakor te skrbi, a imaš un, če imaš zdaj ti kafič, da bo kelnarca prišla, pa da imaš za dost kelnarc, pa so cool, če oddajaš, da imaš dobrega najemnika, tok mora biti to, ne. Bider nar, težko, ja. težko je živeti od borze, no. A bi drugače sploh rekel iz svojega vidika, da imaš nek zdrav način, zdrav odnos do denarja? Ja, jaz mislim, da relativno, ja. V primerjavi z drugim, ja. A to sluša, mene misliš? Ne, tebe ne poznam niti, kako imaš odnos. Tega. Videl sem nekaj, da imaš ful teh, teh Louis Vuitton, pa teh... Oh, fuck, ne začeni. Sem prav videl to. Ne začeni, prosim. To zdaj hočem vse prodati. V zadnjih par mesecih še ena stvar, ko sem se odločil za njo, a ne... Ja. Jaz sem vmes bil ful trčen na blagovne znamke glede oblek. Tega ne priporočam nobenemu. Ne splača se, nisi nič, ne vem, ne boš se počutil boljš, ne vem kaj. Ok, ja, kakšne hude superge, sem ter tja, fajn. Da pa kupuješ neke drage majice, polovere, hlače, ne splača se. Tako da zdaj nekako poskušam vseh teh stvari se znebiti, jih prodati, ker sem v procesu vrat bilo roko enega leta prišel na bolj minimalističen način. Minimalistik stuff, par oblek. To, kar je trend na YouTube. Basically, ja. Ne, ampak, ti živiš YouTube, v bistvu. YouTube trende. Dobesedno, jaz sem YouTuber star, je despoj. Ne, okay. Ampak fora je, nekaj dejansko je logika za tem. Recimo, zakaj mi neke hude majice, hude brende za nekakšne zneske? O,
Zares, hvala. Oh. Ja, čim, da pokažem. Palačinka? Palačinka. Drugač, kaj se hoče reči. Ja, nice. Mislim, da je v en ameriški, full znan modni, ta, kako se še reče, ne, kako ta poklic pa imenujem, no? Rick Owens, no? Ok, v glavnem ta model ima full simplistic način, odnos do oblačil, če se ne motam. Aha. On, če se ne motam, ima v omari samo črne majice, črne hlače, pa take stvari. Ja, yeah, se to je Obama, in, pa vsi so to imeli, pa ja, Steve pa gled, Jobs. Pa ja, pa gled, dejansko je full huda fora. Ti pač odpreš omaro, ok, to bom dosto obleku in to yeah. je to. Ne pa jaz, veš, kaj recimo, pa, če kupuješ preč stvari, kaj nekrat priješ na točko, jo, reč nijem zableč, ta omara ti polna cuni, samo dejansko gotoviš, yeah. jaz sem pač en razvajen šupak in tako naprej. Tako da ja, to zdaj poskušam spremeniti, ker sem gotovo, da to vse je bilo za... Ne bom rekel, da sem predvedel, da sem ni mi dalo zadoščenja, zadovoljstva, ker sem mislil, da mi ga bo dala. Okay. Zato pa tudi ga ne priporočam, folko. Je pa fajn, med, mogoče sem ter tja, kakšno stvar, kaj je fajn. Kakšen kos. Kakšen specifičen kos. Ja, ampak ne pa zdaj v celo maro, to. Yeah. Škoda Octavia. Si zadovoljen? Ja. Kaj še recimo odnos do avto, si kdaj mišljal, da bi kaj še ga hudega kupil? Zdaj sem Škoda Octavia, kaj ti ni všeč, kaj s hodil s tem vojat? Meni je veliko bolj všeč, kot on tvoj BMW. Ampak, ne vem, ne, to je bil kar moj dream car. Zdaj, jaz sem prej imel, pismo, ne vem, koliko caj je ta star, niti ne vem, koliko je bil star avto, ampak neko Kia, ogabno, ki je in ful žrla, jaz sem jo predelal na plin, da je bilo pol polcnej. Slabo je stala na cesti, vse je bilo grozen, stari maj. Ampak sem rekel, neč to bom jaz zlomil do konca. Ne. Poj pa mi je začel serviser neki, de facto bo neki bo šlo. In pa sem žena rekla, fuck it, kaj pač mu avto pol zamenjati. In sva kupila to Škodo in sem vesel, ker pač mi sede, da ko grem smučati, da nisem čist zjeban, ko pridem ke ali pa če gremo na morje, da mi ni to, safar. Dejansko se bo znano, pa pač ne vem, želel sem si 4 pogon avto in ga zdaj imam, ne. Letnik pa imaš? Sej približno, sej ne rabim točiti. Mojem, da je zdaj ne 4-5. Rabljam ga sem, kupil švedske sem ga. Še prav, zakaj pa ne? Ja. Zakaj kupovati nove avto, če pa si tak depreciation fest? Ja, najhitrejše. Se pravi, v sweet spot ne bil tam 2-3 leta, ne, ali kuk. Ja. Ko imaš pa konjske moči? Na mesi 150, je možen. A si probal že kaj driftat, ali ne boš nikoli? Mislim, driftal sem po nesreč, po enkrat mastno nekaj, pa ga je lepo hiter ga zagrab. No, ja. Ne, nisem. Jaz sem kot mulc ročno, pa to nekak dal skos. Pa ne, jaz res ne maram, da se folk zajba na cesti. No. Mm-hmm. Pač voda spomenitva tudi na avtocesti. Nisi ukorjel skrat. Nisem najd, na avtocesti, če 130 grem, kaj do 150. Ne. To se mi zdi ok. Ampak ne za vsako ceno, se pravi, če zaradi tega, če imam lahko tako tekočo vožnjo, če bom pa skozi nekaj se predstavljal, jo, bom ite, pa prišel počasneje. Pa recimo, če zraven ful nekih avtov, ne boš, kaj nisi, yeah. pač, ja, ne, to se strinjam s tabo. Ne, ampak mi je žal, recimo, mi je žal, da nisem že prej zamenil avta, ker sem videl, da je nek ta rajš greš pol, ker ti se je bil res šit, no. Predolg smo ustrajali v tistih jajcih, no tako. Zakaj pa recimo BMW ne maraš? Ne, vse bi ga imel, vse je kul. A bi ga imel, okej. Mislim, kaj, sem spet kjer ga, pa kako, pa tako, se mi zdi. A ti lahko imel mene, jaz te ful vidim, osebno, ja. Jaz te ful vidim v seriji 6 Grand Coupe. Meni je tudi najgrši avto, po mojem. Pista. Čakaj, serija 6 je ta velak, ali ta, mislim, Jeep. Ne. Un da nizak. Grand Coupe imaš isto pač limuzica. Ja, ne, sorry. To je ful hut auto. Ful je nizak. Ful hut auto. Ful je nizak, ja. Ful hut auto, ja. Stari, jaz sem ga liho čekal na avto nek tako, kot potencijalni bodoči avto. Nekaj sem si rekel, jaz ta avto zdaj hočem imeti kakšen 2-3 leta, ne? Pa potem bi bil... Ne, hut je. Pa še boljši mi je bil prej, ker je bil coupe. Zdaj so dali te... Ja. Ja. No, jaz pa recimo za naslednji avto, čez par let, ful bi imel 6-ko Grand Coupe, ali pa 6-ko, ampak M6. Nekaj od tega bi ful imel. Super, spet zakaj bi imel, ampak ok, the best.
Jaz sem ful vesel, da če boš, to je da nora. Ja, oboje je prednosti po slabosti. Prednosti je ima lots of fun while driving, ampak spet nekako se to splača nekako v Sloveniji, ne po slovenskih cestah, po mojem se bolj ne. Gran Coupe je po mojem boljša opcija. Pa še dobiš dve ščuko res tako dobro, ampak pustimo to. Ampak ja, tebi isto vidim takem avtu. Moje biti bi ful všeč. Ne, meni je to nonsens. Ne, ker zato, ker nisem tam, nisem niti nikamer se ne vozim veliko in se pravim, to je za namorje pa familija, jaz rabim to, da imam. Mislim, jaz, če že bi imel pa rajš kombi, da lahko bi kolesa noter dam, pa lahko greš na pico, ker če imaš kolesa odzad na kluki ali pa kjerkoli, že kurc ne moraš videti. Čekaj, kva so te reki hodo prašal zdaj? Ampak to je vsak fotar pr 40-ih, 45-ih, ima isto tu. Kaj pa tvoje sanje o Porsche Carreri, če se namotam? Ja, sem jih pelal tam zunu, pa mi ni tako hudo. Si se pelal s tem avto? Ja. Če kjer je že to številka, to je že 9... 9640. Se mi zdi, ja, 9640. Ja, hud je sem, to je... Veš kaj, to je... Niti ni udoba, niti ni zares ful hiter. To je tako, to je vsem ostal iz tega, kaj je... Kaj pač iz filmov pa iz tega huta, ne. Koliko časa misliš, da boš imel to Škoda Octavio? Misliš, da ga boš zamenil slejka prej za kakšno avto? Če prije Škoda, kde le reče, evo na avto za, ne vem, del pogodbo sklent, ne narediš to pa to. Ali pa če bi nekdo prišel, pač je odvisen od tega, no. Ampak jaz mislim tega kar furat, ja. Meni je cool, ne vem, nič ne vidim, kva bi imel drugač, a ne. Ja, razumljivo. Ne, res ne vem, kva bi bilo drugač. Ne vidim pismo. Ne se, če si zadovoljno, to je to, ne? Pravi se zakomplicirati. Kaj je predvsem najbolj hud avto, s kjerim si se kadar koli furo? Če si se kdaj furo s kakšnim tem? Vzanč mi je dal QS, kaj je Q, to visok in Audi 7, a je 7-ka? Mislim 7-ka, ja. Ja, in mi je dal zapeljati S7. A je to S7, QS, ta S... Pač QS predjela. S verzijo. Ja? Q7, kaj. Ja, vem, kaj misliš. In kako ti je bilo? Ja, je kar noro. Ja. Mislim, sem jaz sem šel res, ja, več nekaj sem šel iskat. Si šel počas, si fotro. Ja, itak počas sem mogel tam, pa itak je to je džip, ne, tako da je, itak je nonsens. Koncept avta je debilnost, totalna, ne. Pač ameriška prevzetnost na evropskih cestah, na robe, po mojem, ne. Ampak, ne, masaža je imel, stari moj, če tudi ga, ne. Ja, veš, to, no, to bi imel, veš, to je meni dream, ne, to tank, to mi je hudo. Drugač pa ne vem, kva sem še kaj tako, so se pravi, Gabar me zunim, so se zunimi Porsche vozila. Ja, te, veš kaj, en cajt sem nekaj s Fordom sodeloval, pa sem lahko pelal na enmu temu, eni, neko, so imeli nek krog, pa ne vem, ne spomnim se, kje je bilo, tako da smo driftal lahko, pa sem pelal Mustanga, ti si spet sem prevelak premočen avto v resnici, pa mislim, da je bil Ford ST, Ford Focus ST. A je ST? To prej sem sigurno reči. Čak, ST, on ta boljš, ta hujš, no. RS. ST je pa cneje varianta. Ok, pa sem RS-a pelal. No, to je pa fucking amazing. To je pa amazing, ja. Bi bil kaj ta zgeda, da ne veš kode Octavije? Ne, za ne imel Škoda Octavia, ne rabim tega, pomislil sem, da bi imel Škoda RS, ker tudi obstaja. To pa je že... Ampak me to tudi ne vidim smisla, bi imel pa, bi pa, a veš, če bi pa imel to možnost, da to furaš, ali da je to šport, to bi me zanimal. Se pravi, ne rabim avta, rabim ta experience bi pa imel, ne, se pravi to, da lahko odpelaš nek krog ali pa kroge nabijaš ali nekaj, to ja. Sem to itak jaz tukaj to bolj v kolo ta to željo. No, selih kolo je moja tematika enaka. Te moram še nudno par se tebi vprašati, ker vem, da boš ti vesel. A prej gremo, to me ful nekaj zanima. A lahko rečem, kakšno o tvojih prihodkih? Ali te rečeš prvo vprašam, pa boš videl, ok? V kakšnem smislu, koliko? Tudi to je vprašanje, ampak lahko seveda spustiva vse. Ne vem za kva, ampak ne bi razkril. Ja, ne rabaš. Lahko procentualno. Ne, lahko to spustiva komplet, če ti ni cool. To ni panika sploh. Recimo, ne vem, primer, kakšne vire prihodka imaš, katere vire prihodka imaš, ne?
Aha, ja, ma, lahko to ti povem. Ja, kar boj. Pač televizija, pogodba, sponzorske pogodbe, a ne, pač odvisno. Sodelovanje s podjetji, da vrečete. Sodelovanje s podjetji, pa, kaj imam še? Je pač nekaj imam teh, recimo, ampak to so vrčevanja, se pravi, s temi dividendami nekaj dobim, sem to so pinaci. In to je to v bistvu. Čakaj, še kaj drugo da služim. Ne, to je to. Pa kakšen dogodek, recimo, dovodem. Zdaj v nekaj točnih zneskih ne bi govoril, sva rekla, ne? Ne. Ok, kaj pa si rekel procentualno, ja. Pa lahko poveš, recimo, ja. Koliko recimo procentualno televizijo primerjavi s delovanji s podjetji. Recimo neka poprečna mesečna ta grafika, če lahko nemo tako rečeva. Pa to je spet približno, valjda, itak. Če spavc bi si rekel, da je TV eno tretjino, recimo, tretjino pa lahko tudi manj, no. Lahko je tudi več, odvisem kdaj. Ampak zdaj je to tretjina, moja mena, približno tretjina. Kaj pa recimo sodelovanje s podjetji, valjda ni dve tretjini, ali yeah. Je? Je, prodok je. Yeah. Damn. Mislim. Svaka čast. Je vse ostalo, se kaj pa drugo, kaj bi pa še lahko bilo. A nisi razlagal, a jaz res dividende so kva enkrat na leto, koliko je to? Ja, se pravim, to so pinaci. Pa če je, to ni, pa to tudi ne jemljam to kot ver dohodka, ampak to je, to v uni vreči ustane, pa razporedim vsej. A ne, drugem. To je del privrčevanih sredstv in potem tam ustane in potem nekaj drugega kupam s tistim denarjem. Tako da ne dojemam tist kot prihodek, nekaj, ki bom porabil. A ne. Ja, razumljivo, čist. Pa drugače bi rekel zase, da si finančno izpopolnjen, ali ti še manjka? Izpopolnjen. V smislu tako, da, zdaj, kaj je izpopolnjenost, to je vsak po svoje, logično, ne? Ampak ne bi tako reči, po kmečko. A si recimo ti zadovoljno s svojim finančnim stanjem? Ja, mislim. Mislim, lahko bi več bilo, ne, vseš po hleb je neumen. To je res. Ampak ja, jaz si lahko prvošam te stvari, ki si jih želim. Ja. To dejansko bi lahko rekla, ja. Da je finančna spolnost. Ja. Ker so omenila sodelovanja, ne, s kjerimi podjetji pa kje sodeluješ trenutno? Ker, a sodeluješ še s te dva drugač? Te dva, seveda. Še zmer? Ja. Koliko dolgo že? Uf, dobro vprašanje. Po mojem, da sem takrat med korono, da smo začeli, ali pa glih po koroni. Ker mislim, to je 2020, ne? Ker jaz bi rekel, ja, 2020, po mojem. Ker recimo tebe, glede podjetij, jaz po mojem najbolj povezujem z te dva, ne? Ja, ker pač une oglasi, ki so bili po televiziji, oni ja. S tabo, oni so tako. Ne znam pojasniti, ampak res so impactful. Ja, še recimo, jaz ne gledam televizije, sploh, že par let. Ampak pa vem pa zate po teh oglasih, iskreno. Tako se te prvič vidu, ne? Super, thanks. Tako da, ni panike. Tako da, ja, to lepo. Ker recimo, jaz pa že dve leti furam te dva TikTok projekt. Ja, vem. Tako da, ja, in sem delih razlagal te naši, te Urši, ki dela te dvajo, zdaj vam z Jožetom narimo kakšno promocijo za te dva, potem smo tako kot uvili, da nekako smo itak oba tukaj, naramo neke posebne promocije, lahko samo rečemo, te dva, vi ste cari. Te dva, itak, ne, pa se jaz sem dejansko, jaz sem fan, od skos imam te dva. To je jaz top. Sem imel prvič, ko sem svoj internet priključek, je bil te dva. In jaz sem ved, od skos imam te dva. Tako da jaz dejansko sem živiš te dva, upravljamo. Ja, ni, to je čist. Kaj pa recimo, kakšno ostala sodelovanja s podjetji, s kom kaj sodeluješ? Zdaj imam še zavarovalnico Sava. O, hudo, Sava. Ja. A me lahko z njim povežeš mogoče? Na kakšen način? Imam en plan, ki mi ga lahko njim pičam. No, ti imam kontakt pa pač. Ja. Ok, cool, thanks. Ja. Drugače pa kdo še kaj druzga? Delam tudi že zadnjih par let vedno za s kakšno od institucij iz Evropske unije. To sem pa videl nekje, Evropski parlament, če se bomo tam nekaj. Ja. To parlament in komisija, no, tako. Samo ni to, da imaš pol ful moš paziti, bar takih zdevah, pa veliko bolj kakor preostalih, a ne? Mislim, to je pač ful drugačna vrst stolovanja, kot recimo ja, to, kar se deluješ pa nas. Drugačna stolovanja, ampak je tudi, mislim, veš kak jaz, nekak jaz sem spet jaz verjam Evropsko unijo, verjam v demokracijo, verjam v te stvari, verjam, da je dobro, da smo del Evropske unije. In pač mi je cool, da lahko tam, da lahko svojim znanjem malo pomagam, recimo, da izboljšati, ne vem, ta ugled ali pa to, recimo to je, ali pa da kaj kakšno
praktično stvar poveš. Ali tako na ta način. No. Sam so videi, ki so narejeni za njih, za njihove kanale, nimam presepno. Še kaj drugega trudno? Ne, pa. To je to. Okay. Maj eno ful zanimivo vprašanje, to vsaj ga vprašam. Oziroma, lej, tako, stvar sodeluje, to ne štejem, ne. Tam imam zdaj recimo Volt je sponsor zadnji. Ja, pa tisto je kakor kampansko bi lahko rekla. Ja. Case by case, ja. Tako, tako. Ok, da je zdaj tako reči. Da bi zdajle zadev na loteriji, da je reč milijoni, oziroma ne na loteriji, če ti jaz zdajle dam milijon evrov tukaj, ne? Ja. Torej, neče drabaš furso poročati. Pač, kaj imaš milijon evrov, pustimo to, kaj imaš milijon evrov, kako bi jih razporedil? A kaj bi z njim naredil? Kaj bi, tako je, kaj bi z njimi naredil? Ja, dobro vprašanje, ne vem. Z milijonom. Ampak moraš jih pa zapraviti. Ne smeš obdržati. Kaj pa investirati? Ja, seveda, to valo šte. Dobro, ja. Ne vem, zdaj ena varianta je, da bi, če bi rekel, če bi bilo res tako, kot sem prej rekel, da sem z vsem, da sem zadovoljen v lajfu, bi jih sam investiral. Uh-huh. Najbrž bi razporedil časovno, da bi v kakšnem letu pa pol to zinvestiral. Až ne bi takoj, ne? Ker nikoli ne veš, kva bo jutro, tako kot sam rekel, zdaj bo sam padel nekaj. Ne? Lahko pade in pa zaradi tega si vzameš nek čas, v prvečjih vsotah, moraš to počasa, ne? V resnic bi pa mogoče si želel imeti hišo. A ne? Čist validno? Ja. In zdaj, meni je ful všeč v Kosezah živeti. Res je fajn. Samo v Kosezah si kupiti bajto je pa po mojem že kar milijon. Je pa drago. ali pa blis, no. Pa se sploh... sploh ne vem, če bi za milijon... Mislim, to je tklesmo, no. Se je sploh, se zdaj so zgodili nove bloke tam, ki je ja, včasih ste stran Merkator. Ja, ja bajto bi dobro dobiti, če sploh lahko še dobiš kje. Ja, ne se so, kakšne naprodaj, pa, ampak na konc po mojem, da je to velik denar. Ja, da je to zelo ogromen. Tako da to bi po mojem, to imel bi tudi kje na morju, ne. A veš to, klasičen Slovencem, no. Kaj more, na Pokluki, a veš, a, pa okay. Že milijon šov pismo. Tle imamo že, zdaj smo že za ene tri porabili, po mojem. Dejansko. A veš. Tle boš na koncu šel minus, pizda. Ja. Viš, pa sem napahnil minus. Ja, ups. Odkud dobro se je začel. Ja. Zdaj je čas za rubriko, kaj se tukaj dogaja, ne? Ej, sorry. Dej, jaz moram na vc. Pejt. Ha? Pejt. Si nijem ok, pizda. 16 urni pote. Ej, drugač, minili je že 2 uri. Tako, to si ti speku, ali kva ste s tem njegovim? Ta malo, njegov mlajši brat. A boš naš prav pojedel? Dobro. Ha? Boš prav pojedel? Ok, bo počekala magar. To je ta full inclusive intervjua, veš. Zdaj pa je čas z rubriko, kaj se tukaj dogaja. Tako kao vsak intervju. Okay. Torej, čas je za 2 fotki, dame, gospodje. Aha. Torej, gospod Jože, kaj se dogaja na tej fotografiji? Pa če lahko pokažeš pošto tole kamero, seveda, če ti je cool slika. Aha. Krkog, ja. Možda ne vem, nekaj z... To je Slovenama talent, ampak ne vem, ko se dogaja v resnici. Ja, bil si ujeto taki zanimiv, se to se dosti, da boš toliko. Bil si ujeto na taki poziciji, ko si nekaj skakal. Moje se nekaj skakal, tekel, nekaj sem razlagal, ja. Ne vem, ampak se ne spomnim točno, nimam pojma. Ampak kako to, da tukaj nisi imel las, zdaj pa jih imaš? Taktična odločitev, obdobje? Jaz dolg čas sem se takole bril na nulo. No, kar dolg po mojem, jaz ne vem. Velik del odrastega življenja sem bil na nulo. Ne vem. Zdaj pa kaj lase, si se pa kar odločil tako? Pa nijem, až sem spomen, kako se je to zgodil, da bom pa malo pustil. Ne vem. Samo vsi so mi govorili, fakt, da ti imaš lase, zakaj pa si se bril, kaj sem mislil, da si plešast. Mislim, bolj plešast. Tako da ne vem, nijem pojma, mislim, ali že zdele bi se spet tako bril, sem, mi vsi težijo, da, mislim, vsi, se veš, s tem mislim ženo, da to je grozen. Pa nekaj imam na glav, klele neke bradavice, ki jih moram prej malo tretirati, preden bi se pobril. Malo bi jih mogel zmanjšati, no vsaj. Ampak, kaj to zrihtaš, bi se pobril? Ja, se pravim, da... Je kar praktičen, pa tako menj čist ok izgleda, ampak
ne vem, svoje. Kaj pa jim, ja, mogoče pa ja. Mogoče prihodnosti. Ja, mogoče za polet, za čez dopust. Tako je. Zdaj pa še druga fotografija. Kaj se pa tukaj dogaja? Pa kot lahko vidimo, sta obe fotki ponovno od mediaspeed.net. Te imajo res zgodovino Slovencev. Ja. Vse imajo. No, besedno. Da nijem pojma, kaj je to, ki je to, ta star. A ti veš, iz kje je to? Imel sem zapisan, ampak nijem tukaj zapisan. Mislim, da je bil na enem eventu, si bil pred 10 leti, tako nekako. Ja, neki event, ja. Ja, in si bil tako res, zdaj si kar dobro volil, no. Zdaj si res, ono, yes. Ja, na basa, na to hočeš reči. Ja, tako, ono, bil si se res fajn na tem eventu. Skupa ne, mislim, na, mislim, se spijem kaj, ne. Zako pa ne. Ti, a je tvoj najljubši telefon še vedno Google Pixel 3? Ja, a veš, kaj mi je pri tem telefonu toliko všeč? Ne. Da ima ta selfie cam, ima wide cam, ne? Ima dve leči. Ne? Se zdaj neki imajo spet, ampak noben ni imel toliko široko, kar je imel ta. Se pravi, za selfie delati, si imel wide, ne? Aj, mislim, meni se zdi to, pač to je to, kar bi jaz rabil. Jaz ne razumem, zakaj tega pol ni več bilo. Štirka že več ni imela. Oh. A veš, vsi so, zakaj je spreden vedno oska leča? Ne? To je. In zdaj imam pa iz tega razloga imam Flip 5, ne? Samsung. Kama, a veš, ker v bistvu ima še en ekran pri ta glavnih kamerah in tista glavno kamero, ki pa je vedno tudi white, ne? Lahko narediš white selfie. Torej, dejansko imaš iPhona? Imam tudi iPhone. Imaš dva telefona, torej? Ja. Torej, let me guess, iPhone imaš bolj za social media. Lih obratno. Lih obratno? Ja. Pa imaš kaj iPhone za, bolj za biznis, za personal stuff? Le, veš, kak imam v resnici. Sej to, je work in progress. Okay. Ampak tam je za snemat, se pravi, ker ima kamero na... Na, se pravi, ekran ima na ta glavni ima zran glavne kamere, se pravi, če jaz snemam, ne vem, tako da tudi sebe, kot stvar, recimo, a ne, vidim, kva je gor, ali pa če bi delal, meni je wide angle všeč, a ne, ne vem, če delam nek kadr sekvenco za reel ali whatever, jaz vidim, kva je gor, a ne. To sem sicer, zato sem si Apple Watch kupil, da sem videl kadr, pri iPhonu, a ne? Ampak mi ima preveč, kakor je Apple načeloma nima napak, to ima, to je klej, kar veliko slabo to dela. Pa sem pa ta flip hotel in sem si flip kupil in pa sem kasnej, sem rekel, ok, v social media si bom dal na flipa, zato da ne drkam, pač jaz priznam, jaz sem šel v Instagram in pol ne veš, da si zgubil. Ne, 20 minut po ure. Se kar zableče, ja. In je to nonsens, ne. In pa sem si dal, zdaj imam na iPhoneu, imam samo to, kar se mi zdi, da je ok, se pravi, komuniciram tam, tukaj imam pa za postat, pa tako nekako imam grobo razdeljen. Hudo. Veš, kaj sem se ful nikar spomnil, ne? To je mislim, da prvi intervju do zdaj, kaj dejansko, da imam ful freestyle vprašanja. Okay. Ful stvari sem spustil, ampak sem ugotovil, da je tole bolj še. Recimo kripto, na pogovor prej, ne? Tisto je bil čist freestyle. Pa je ful dobro izpada. Mislim, mene bo všeč. Plus, nekaj sem se naučil, tako da jes. Je, kaj pa ti si na iPhoneu? Jaz sem na iPhoneu. Zdaj imam 13 Pro Max. Aha. Jaz sem iPhone za vse. In za social media, in za biznis, za vse pač. Ker mene je pač optimiziran je ta iOS, iOS za social media, tako da za TikTok in Instagram ti je perfect. Je boljš. Ful boljš, iskreno. Zakaj je boljš, recimo? Ja, kvaliteta slike je ful boljša. Pač ne znam ti sploh pojasno, mogo bi videti razliko. Po mojem najboljš bo želel razliko, če boš enkrat si vzel nek Android, pa nek iPhone, pa šel v TikTok, direkt v aplikacijo in pustil video. Aha, ok, znotraj aplikacija boljš delana. Znotraj aplikacije... Sej to upažam počas, drugače, čeprav imel sem jaz tudi unga Galaxy Ultra, ta najjačega, to vse super špona, vse je the best, ampak se mi zdi na nasplošno, da developeri, da ful manj se posvetijo androidnim aplikacijam. Pač moje mene je, in pod mene je veliko ljudi, če delaš social media, stane nudo rabaš iPhone. Mm. Razen, če imaš recimo za YouTube neko produkcijo s kakšno kamero, ali pa okay. Ok, če za YouTube še gre, če snimaš recimo z Androidom, a ne, recimo s telefonom, da snimaš, pa objavaš YouTube, to še gre na YouTube, a ne, ampak recimo Instagram, TikTok,
Že če stemaš z Android telefonom in podaš v aplikacijo, je že slabš. Že slabš. Ja. Da pa stemaš direkt z aplikacijo, je pa v primerjavi z iPhone katastrofa. Zato recimo pri mladih, še posebej teh, ki imajo full social media, TikTok, Instagram, stari, noben, ki ga vidiš, da dela malo bolj zares, noben ima karkoli drugo kot iPhone. Ja. Vsi imajo iPhone. Ja, mislim, jaz tam je... Ampak, ker recimo, če čist test gledaš video Samsung, ta hud, ali pa iPhone, ta hud je tam, ne? To je pa res. Ampak, po mojem, boš itak s tega predojel, v roku par let, ali če ne mogoče že par mesecev, da ka boš šekač on iPhone zares, za social media. Ne, pa se sem to že imel, posebej sem prej sem bil skos na iPhone-u pa to, ampak, se pravim, zdaj imam zaradi dveh, pa zato, ker mi je ta... Flip mi je v tem ful dober, ki ima ta, ki sebe vidim, to mi je pač hodoče sam delaš, je cool. Ampak se pa strinjam, da appi kako delajo, da pač ima iPhone boljšno, mislim. Ti ti reči, nema, to sem se likar smal, da ti sem še vprašal, kaj je zgodba, kašna je zgodba za tvojim tem zaščitnim trademark znakom prki? Ja, nač, kaj hočeš, ne razumem. Ali obene zgodbe? Mislim, zakaj imaš take privlačne brke? Mislim, to je nekako tvoj znak, a ni? Mislim, ja, ne, rataš časom se, veš, neki... Ja, mislim, nismo po mojemu šatu... Nenamensko. Tako, nisem hvala reči, po mojem nisi planiral, a ne? Ne, enega na eni žurki, ko sem bil polet neobrit neki cajta, pa je bil, ne vem, med zadnjimi dnevi, je bila pol neka žurka in pa, brke sem pustil in pa se jih nisem pobril. Ok, se mi je zdel nekako, da nisi planiral pač, it just happened, ne? Kaj imam feeling, da te ful velik folka povezuje s tem. Mislim, tudi jaz to spovezujem s tem, ne? Zdaj sem se jih pobril, da bi želih 14 dni nazaj. Vidim, ja. Ampak še zmeniš pač se video lepo. Ja, pa hiter zrastajo. Tako, tako. Ni pa meni tako posebne karkoli zgodbe za tem. Ne, mislim, jaz bi rekel, da zdaj me to bolj obremenjuje, ker ne. Obremenjuje? Mislim, veš v smislu... Jo, zdaj, če si jih obrijem, pol... A ja, nisem več to, kar sem, nisem več... Ja, ampak po mojem, da si jih bom zdaj večkrat pobril. Da se folk malo navadil, da je odstav brez. Ne, zato zdaj se jaz navadim s tem, da to ni, mislim, da who gives a fuck, ne. Mislim, kaj 14 dni kasnej pa imam spet že to temno, da je okej, ne. Fair. Drugače, zasledil sem isto en članek, kjer ti je voditelj dal eno besedo, ti si pa mogel v enemu stavku povedati prvo asociacijo. A spomniš tega? Ne. Recimo, ne vem, TikTok. Aha, kaj je asociacija? Ja. Pita, veš, kaj je, fuck, riti, a ne? A, ok. Ajde, pa zdaj, aj lahko razložim, a ne, ampak... Jo, kaj povej? Jaz sem se bal TikToka in se ga nisem niti hotel lotati in tako. In pa sem si ga en poletje na morju, sem si ga dal in sem rekel, sam malo scroll, da vidim, kva je, a ne. In je pač moj je bil to, da je pač še bolj zasvojljivo ta nek tak short span, pa to, da vse okrog tega ne vem, pa zdaj se mi je, da sem to starim, da so sam riti ženske. Ampak poviš mi, da for you page na TikToku ti meče ven točno to, kar ti hočeš gledati. Ja, sej razumem ta koncept, da je to tako, ampak, veš, jaz sem začel takrat, pa mi je to tako, da on je pač rekel, aha, toliko star tip hoče mlade riti. Žena watching this. Ja, in je tako to, in nočem biti del tega. Ja, pač za svoje aplikacije, se zelo hitro zasvoji potem noter, se razumem. Ampak mogoče, da je TikTok vse še ena priložnost, pa probi. Ne, se bom, sam moram ta cel, to, kar sem rekel, da moram te takratke izseke, pa to bom. To si ti splača, stari. To sem mi še pomagal, da mu najdu nekoga izvajalca, ki bo to počel. Ok. Na te računam. Recimo, žerjal se spomnim, ker smo isto govorili na intervjuju z njem o tem, pa je pol v zelo kratkem po intervjuju že objavil en ali dva klipa iz svoje predstave, je to na TikTok, tako da ja. Zdaj ne vse se da je opoštevo to naš svet, ali ne? A ne, jaz smo bili tukaj, ki vpliva na to. Ja, se to je težko reči, kaj itak vsi to dela, pa pol da bi rekel, ne, se gledaš Rogan, pa vsi imajo to. Težko bi rekel, zdaj pa to. Ja, itak. Te pa nekaj spodbudil, te neče vidi, zakaj tega ne delaš, to res deluje. Ja, ok. Ja, ne, pa mislim, da YouTuber nasploh v Sloveniji še posebej tega delajo, ali pa kaj probava delati podcast, pač tukaj velik potencijal zgrešijo, veš, kaj mislim. Ker to ti lahko ful prinesa, recimo tudi znam ga tega današnjega pogovora, mislim, zihro ne do par izsekov, pa imam dolno TikToka, ne, pa itak tam se zmer najde folk, ki se ti zapne spodijo komentarjih, pa hoče delati ramo, recimo pr, to zmer podaram, pr recimo pr Lani,
ko sem imela debato, ne, ful prijetna debata, govorila sva o, govorila sva recimo mesto o tem, kako je na TikToku napisal en ful grd komentar za brez veze. In sem to klipal na TikToku, sem gor napisal TikTok komentarje, so grozni, ker pač v večini primerov včasih folk sam svojo jezo daje ven za brez veze in je ful fascinantno. No in po ta video so čist grde stvari pisal, 25 ful grdih komentarjev, ampak jaz se ti tako pravim. Naj komentirajo, kar hoče, sam ne pridejo pogledati cel intervju in to je to. Ne. Fiskalno napovedano. Drugač pa druga beseda, seks. Ne. Aha, kaj je? kaj je bila nujno, ne vem. Ne, lahko spustiva, lahko spustiva, če ti je cool. Če ti ni cool. Mislim, ne vem, ta zajebanje tu z asociacijam, na kva pomisliš. Kaj veš, kaj hočeš nekaj povedati za eno besedo, pol. Ne, se lahko en stavk, to ni panike. Ne, en stavk. Ja, lahko je stavk. Veš, kaj je pisa. Res, vse je boljš, če ga je za dost. Fair. Vse. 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 Driska. Egipt. A že? Ne, oziroma čak, sorry, egipske, veš kaj, za drisko imaš, da lahko rečem tudi salmonela, stari, to je najhujša. Fucking life. Fuck. Zdaj spomnim. A že? Anže je Tomič, ja. Ja, zdaj se mi zdel. Ja. In še zadnja, ananas. Ananas. A čak, veš kaj, asociacija je Andrej Rozman Roza, ananase mislile, ananas dobila je in neki ena otroška pesnica je ful dobra. Ananase mislile, Ana je za ananase, ne vem, to, pesem Ananas mislim, da obstaja od Andreja Rozman Groze, pa ne znam jo na pamet. No, se je pustil to tematiko, to smo zrihtali, zdaj pa čas za tisto, kaj ti bo zelo všeč. Kolesarstvo. Okay. In zdaj kao, kaj je prvo vprašanje, ampak tudi bo vas pustila, kao kolesaraš kaj, itak da vemo, da kolesaraš. Ja, letos sem ful malo zdaj tako čez, prav letos. Sem imel še en let, ko sem ful kolesaril že. Ampak zdaj bil pa, ne vem, ma nisem mi dal, pa tak vreme je bil biden. No, kdaj si predvsem začel s kolesarstvom? Pa jaz sem že kar, to je bilo kot mulc, da sem kolesaril, ampak zdaj je recimo, da... da je en nov začetek je, ko sem kupil prvi full suspension bike. To pa ne vem, kdaj je bilo v resnici. 2.8 po mojem. 2.8? Ne. Kaj pa je to recimo full suspension bike? Mislim, da ima feder spredi, feder zadi. In to je next level? Da ja, to je next level. Veš, kaj je to, pa diski so bili gor. Mm-hmm. To je next level. To je največja sprememba, ja. Pa bi rekel, da imaš tako neko strast tega, to že pa 16 let konsistentno kolesaraš? Ali... Ja, več manj. Žal mi je, da vmes sem se v njih pol maratonov lotil, to se mi zdi izgubljen čas. Zakaj nisem takrat več kolesaril? Aha, tudi veliko si tekel pol v bistvu? Ma ja, nekaj, veš kaj, ene parkrat sem šel na te, ne vem, manj sem, kaj pa vem, ene štirte od laufov, 21-ke. Po mojem, meni se sem Bravo. Radence, pa dve Ljubljani ali pa tri, ne vem. Ja, ne, to drugač, ja, zadnjih, recimo, 7-8 let se mi zdi skozi kolesarstvo. Kaj pa to kolesaraš, navadno cesto kolesarstvo ali kaj drugega? Oboje, najrajši grem v hosto, druga stvar je pa pol grevel zdaj po novem, povem pa za ta grevel kolomem pa tudi cestne wheelsete, ampak cesta je zaradi raznih lastnikov BMW-ev kar dolj, nočno da je trešat. Da ne, kar treši. Ampak ful folka grdo vozi, se pravi, čim je neka cesta, ki je mal izven nekih naselij, bi vsi pretegval in to je kar mu teče pol. No. Jaz, dobro, dejansko res se mi zdi, da in je pol, če greš z grevlom ali pa z nečem tem, ki greš stran od teh cest, da greš na makadam nek tam, pa jaz nimam slabih izkušen. Traktorist, jaz se bo prej umaknil, ko bo en uvidevno te prehitil, no, tako je. Se pravi, večkrat mi bo šel moj adrenalin na cesti gor, kot pa, če jaz ne vem, koga pretegujem na Golovcu dol, bo več adrenalina tam. In nočem tega adrenalina.
Pa se da že nekaj časa v Sloveniji ni, zato da avtomobili proti kolesarjem in obratno, pa koliko se gregamo zaradi tega, pa vzamejo pol ceste, pa tako naprej. Ja, mislim, klej, mislim, ja, fuck it, po zakonu je, da te mora meter pa pol prehitevati. Ne veš, koliko te prehiteva tako, da gre čist bliste. Ja, skoraj vsakeč, ne. A ne, in to je res annoying, veš, mislim, to moraš probati na sobno kolo, pa avtobus, mogo imem tebe zapravljati. Vsi bil eksperiment, ja, in to video postaja prav, ko je šel še avtobus. Vsi to mislim, da nekje celo šoferje voznikov avtobusa dajo na to, ne. Pa veš, kaj pomeni, da te nekdo na misliš, da boš crtil vsak čas za besedno. Ja, mislim, veš kaj pride, kad te neki velika masa prehiti. Še za vetera, kaj tako se čeva. Ja, te pod tlak, ker si tukaj se je naredil pod tlak, te pol kje cukne. Ne? Tako da je to res navarano. Kjer kolo boš pa zdaj? Zdaj imam čist novega. O, ok. Geniusa Voltič, to je čist nov model, zdaj na en teden je odzun. Koliko to stane drugač? Je, to je po mojem severno 10 jurjev. 10 jurjev kolo? ja, ja. Wow. Ok, prej, ki sva o tehle firmah, s katerim sodelujem, ja? Je tudi recimo, da z voznikom Scotta tudi sodelujem na nek. Imamo zelo dober odnos, že nekaj časa. Prijateljski pa pust bi lahko rekel. Tako je, recimo. Ja. Hudo stari, ne, jaz se to na ful spoznamo, ne. Ja. Zdaj, kako tudi, ne, tudi, se to je, se strijem, bizarno, ampak recimo, da se to, da dobiš 80 ali pa 90% tega experiencea, dobiš tudi z najcenejšim modelom, ki je pa po mojem, zdaj malo čez pavc govorim, 6 jurjev. Še zmer, kakorkoli brne murnik okolo je več vreder, kot moj avto, tako da. Ja, mislim, lej, e-bike, ja, jaz mislim, da lahko rabljen e-bike kupaš za full hood, za 3,5. Full hood, a ne? Čakaj, e-bike, to je kaj? Da ima baterijo noter pa motor. Kaj je to, kaj pol da filaš? Da filaš, ja. A ja, ni tako, da ga furaš, pa se zdravi. Boje, se furaš, to je tako narejen, veš, to ni, si mislil, da to je kot moped, da pač pol tam pritisneš, pa gre. Tudi jaz sem tako mislil. Ti moraš vrteti in pa je tako je narejen, da on dodaja, ti lahko pa v appu naštimaš kako, ampak načeljamo, on dodaja to, kakor ti daš ali pa tako. Torej, kakor ti prafuraš, to, kakor energije doda, ja. In pol, če se vmes tebi ne da furat. Se ustav. Ali ne boš pa pritisniti kakšne funkcije? Ali, sam pa nikoli gre? Ne. Ok, torej v vsakem primeru zmer furaš. Jaz isto kalorij porabam v istem cajtu, kot brez baterije. Torej, da, dejansko isto porabam kalorij. Zdaj, a veš to, kad dam puls meter pa vsa ta jajca gor, je približen enak rezultat, koliko skuram. No. Hudo. Nisem videl tako proti teh e-kolik. Ja, to nekaj električnega na energijo. Ne, ni to ta kasarski skuter. Ne. Ja, razumljiv, ne, oni bi rejo, pa tukaj živce stari. Ma men, to, jaz ne bi to zdaj rekel, da je to naša največja težava v prometu. No. Ne, to je da ne, sem tako, kaj v Ljubljani včasih kakšni tres uletavajo z onimi stari. Ja, ampak jaz raj videl, da bi se vsi s tem vozili, ka pa da je wow, da se zapre cesta za avtomobile, pa da sem za bus, pa za gasarje, za teles. Rajš bi to, se mi zdi boljš, ka pa da so parkingi posod, pa to tako, mislim. Se rekel, to sem te hotel vprašati, ko si živiš v Ljubljani, ne? Moj sosed, basically. Ja. Kaj si recimo misliš o prometu v Ljubljani? Po vse drugače čist cool, ne? Mislim, lobi, jaz vidim ful stvari, ki bi se jih dali izboljšati. No, recimo kaj? To me zima. Ker ti si tak bolj kolesarski gaja, ne? Pa moj imaš... Ja, jaz se tudi komjutam striktno s kolesom, ne? Veš kak je, jaz vidim neke upadnice, kjer bi si želel več, zame je vse ok, zame je the best, ni panike, ampak jaz bi si želel, da grem jaz, ki grem s frocom, da mi ni treba ful dolge poti narediti, zato da se jaz počutam varenga z njima. Ne. To je recimo, ne upošteva se, veš, da ti moraš imeti, da če hočeš, ne, jaz sem na Danskem, pa tako imel ta experience, tam se je kolesar posebej nekje in ima posebej se fura in nisem to zdaj malo prilagojena cestna varianta, da bo zdaj tudi za kolesarja. Želel bi si širše kolesarske, a veš, želel bi si, da se dva kolesarja
usporedno lahko vosta vsaj, da je to fizično ločeno od ceste. A veš, tako, jaz, ki grem s tam malim, jaz se imam naštudiran, pa vem kako, ampak bi si želel, da je to lažje. A ne? To. Kaj pa recimo, kaj si misliš o recimo centru Ljubljane, glede parka, glede tega, koliko je avto, koliko je prostora za pešce, pa tako naprej, se zdi, ko lepo razpre. To se je dobro. Ja, ne? To se mi zdi, ko je. To bomo kar lepo rejeno. Pa zdi se mi, da iz leta v leto je vedno manj avto tam, če se namotam. Ja, je bolj zapirajo, ne, sej make sense, a ne, pač to so mestna jedra, klinci. A drugač spremljaš kaj ekipe, te kolesarske? Ja, gledaj, mislim, Tour de France. Tako, tako. Ja. Za kjera ekipa pa navijaš, pa za koga? Mislim, navijam, to je zase... Koga največ spremljaš? Največ spremljam. Ja, spremljaš valjda Roglo pa Pogačarja pa Mohoriča. Ne? Mohorič je, v bistvu sem moče najbolj fan Mohoriča. Ne? Uh-huh. Ker njegova ta zgodba je... Vse, huda zgodba je z Roglo pa z Fejlom na Tour de France pa vse to. To je hudo in je močno in tudi zato je bilo, po mojem, je bil ta Giro res neki neverjetenega. Ampak Mohorič je pa hud, ki je zelo artikuliran športnik, a ne, kar z vsem dolžim spoštovanjem do vseh športnikov ni doskat, neverjeten. Pa taktik je pa tako še, načeloma je malo slabši, tako malo slabša predispozicija, ima pa rata to fulbel zanimiv, ker on doskat z nekimi taktičnimi forami povoz. Takrat, ko zmaga, je nadmudri, no. Kjero dirko si pa recimo na zadnji gledal? Če se moče spavljaš? Pismo, ne spavljam se. Letos nisem nič zares tako gledal. Pa si bil tudi, da je mogoče na kakšni dirki kot gledalec? Ne, bil sem, enkrat sem bil na Ponesreč, ker še nisem spremljal, sem bil na enem cilju od Vuelte. Ponesreč? Ja, čist pač slučajno sem bila ženo tam. Ko pa je to? O, le. O, le, lek cilj. Ja. Kaj pa, če ki vmes si rekel, da tečeš, mislim, da si tekel, ja. Zdaj samo kolesaraš, pa še hodiš v fitnessu? Ne, grem v gost, ja. Pa grem, v fitnessu, ne, če to. Se, sploh, če daš, recimo, grem v gost, rajš peška, pa. Pa fitness, ne? Ja. Kaj pa recimo v preteklosti, ko si recimo mlajši, kaj si delo od športov? Smučal sem veliko. Kar se je videl v njegovem posnetku skoki, ker je zelo lepo skočil tehnično. Ja, res je drugače, če lahko skoči, če se smuči, če se navajam drsenja. To je definitivno. To je res glavni razlog. Ja, zakaj sem jaz spadil tokrat. Ja, ja, ja. Nek, je razlika, pa še zopor nekle se te so kar tak, oni prehodi so zoprni na uno umetno travo, pa na navadno travo. To je vse, kar išel. Ne, sem kar veliko smučal. V bistvu sem tudi učil smučati malo tako kot študentski del to. Rač pa še en šport, ki mi je pa ful pomagal, pa ga nisem prav dolg, ne vem, pojem sem ene dve let. Sem na kickboks hodil. Na kickboks si hodil? Ja. To se mi je zdelo tako, da me je spremenil, da nekako mi je dal neko samozavest, da lahko dobiš tam nek respekt od folka. Pa druga stvar je pa, da sem videl, da se moraš bati čisto vseh ljudi. Se pravi, lahko zgledam mejhan pa v krogu, pa nešporten, pa je lahko veliko močnejši od tebe in bolj spreten. Ja, kar se mi zdi fajn. Se to ura fora, ne? Se to li ura fora, nikoli ne smeš nobenega podcenjevati. Ne, ja, točno to. Nikoli ne smeš nobenega, to sem se tam naučil, ker sem videl, da je lahko kdo velik, da je lahko čist smotan, pa ja. Razvezen, pa da je lahko mejhan, pa zgleda nešporten, pa je lahko veliko višji. Zato prvih jaz zmer pravim folku, bo dobro do vseh. Ja. Nikoli veš, kaj se skriva za njegovim obrazom. Nikoli veš, kdo se skriva za njegovim obrazom. Ja. Lahko je to nek model, ki te zlom za kombinacijo, ker nač, lahko ti za roko zagra, pa te fukne čez sebe. Ja. Lahko te ubije, če hoče. Kdorkoli, ja. Nikoli ne smeš mega podcenjevati. Tako da, če tako živiš na tak način, bo vse ok. Segment random vprašanja. Okay. To te ne smem pozabiti vprašati. To spada pod video. To so ful vprašanja, ki nimajo veze nekaj s tabo, ampak so tako, veš. Sam odgovor na kar tako, ok? Ok. A imaš kakšnega namišljenega prijatelja? A veš kot recimo, da daj idejem, ker namišljaš kakšni ideji? Ja. Ulo, ok, kaj bi od sada redil, pa tako si vizualiziraš, pa tako, veš, kaj mislim. Aha. Lahko je tudi tako. Ne, a veš, da moram reči, da mi je žal, da nimam tega.
Pa mogoče zdaj, ko sem to rekel, da mogoče bom v furo, ja. Sem pa razmišljal tako, ker sem včas bil fan teh nekih biografij, pa to velikih ljudi, sem imel neko obdobje, ko sem kaj bi un naredil, kaj bi ta naredil. Če bi lahko odstranil eno barvo, katero bi odstranil in zakaj? Barvo odstranil? Ja, tako. Predstavljaj si. Kakšna živce, kakšna barva. Ja. Veš, da sem, ne morem reči, da mi gre kjerakoli barva na živce. Prav, toliko sem odprl do barv, da črna, pa že, če že. Črna ti ni všeč. Ne, veš, kaj mi gre na živce? V mojih letih sem opazil, da imajo vse ženske v črno oblečene ratale. Starejše so, bolj so črno oblečene in to me nervira. Ampak zakaj so tako oblečeno, kaj veš? Ne vem, kva skrivajo. Veš kaj, vsi se grejo pa v to, da vsaj zdi se mi, da... Ha. Kao, film je bilo minimalistično. Ja, nek ta minimalizem je, ja, pol. In pa po mojem tudi več je izbere pol v tem. Pa vse gre skup, pa ne more zajebati, pa ne vse videli, da ima malo večjo rit, ali kar je nose. Zdaj, nekaj, če v črni barvi dejansko izpadaš najbolj fit, če lahko temu tako rečemo. Pa črna sploh ni barva. Ok. To je sem... Črna? Ja, črna. To sem manko. Svetlobe. Ja, ne res, najbolj črna ja? Je una, ki... se pravi, ne odbija nad svetlobe, ki bo žre so, ne. Se pravi, je to sem odsotnost svetlobe, ne. Odsotnost odboja. Nisem ti rače nikoli tako razmišljal, zanimivo. Mislim, a veš, ko obstaja nek, naredili smo itak iz jih YouTube posnetek, najbolj črna barva vseh barv, ne. Ja? Je fora v tem, koliko ona cukne noter, ne. Hudo. Ja. Tako da ni, to, a veš, je, če je res črno, ni odboja, kar pomeni, da ti tam nič se nobena svetloba ne odbija, kar meni, da je tam nič. Ja, yeah, there is nothing there. Hudo, ne, pa če res nijem nič za to dati. Kaj pa recimo vesolci, a verjameš v njih? A verjameš, ja. Da obstaja neko življenje iza obzorja? Mislim, zdi se po nekem tem, obstaja neka kalkulacija, ne, ki pravi, da je nemogoče, ne, da ne bi bilo. Ja. Kateri planet v našem sistemu se ti zdi neuporaben oziroma bi ga lahko odstranil? Neuporaben? Oziroma, da bi ga lahko odstranil, pa ne bi bilo mene škode. To pa ne vem, jaz ne vem, kako vplivajo oni na nas. Pa. To pa nimam tega. Čakaj, zdaj pa pazi, predpostavka, nismo tukaj nobena znanstvena tehnika, ja. Ne bo vplivala na nas. Preprosto ne rabimo tega planeta, tako veš ta scena. Aha, ja, ne vem. Meni, mislim, tu malo, veš kaj, glih toliko imam, da sem v troške knjige začel kupovati, mi je bilo, ker sem, kva je The Expanse, ali kva je ena serija. To pa ne veš. Ker so na, se pravi, na tem Beltu, ker vmes imaš ti, fak, veš, in premalo vem, no. Ampak ti imaš vmes nek tele asteroide, ne? Ne vem, na kjeri ternici je točno to, ampak tam je mišljen, da so, da imajo oni pač rudarska podjetja, pa to mi, Zemlja, nekaj ta scena. In je zanimiv, no, koliko je vsaka stvar zase po svoje zanimiva in pač ne vem ta stvar, ne vem. Jaz mislim, da to je, no, mislim, vse mi je zanimiv, kaj tako pomisliš, ja. Kaj je tam not, a plinasti planet, jaz bi šel rad za eno ladjo pogledati, kaj je plinasti planet, ne? Kaj zdaj to pomeni? Ba je ful velik veter, se mi zdi, mislim, da ful veter. To vse živo in to bi me zanimalo, kaj je tam not, tako da nič ne bod strano, dokler ne bi vedel, kaj je tam, nimam pojma. V resnici tudi, jaz tudi ne verjam, ker gledam v nekakšen Discovery, kdaj tam so vedeli, da je to pa to, ne vejo čisto točen, to so neke predpostavke glede na to, da je bilo tam to, pa to, pa to, ne? Tako da ne mora pisniti to stvar, ne mora kar stran dejati stvari. Ja, se reči, mislim, da so... Zakaj bi odstranil, zakaj ne bi dodal, zakaj me ne vprašaš, kjero baro bi dodal? Ja, ker ni zabavno. Nekaj marelično. Marelično? Ne, zabavno se. Ja, zdaj vem, pa zdaj vem, pa hideš, vse bare imamo, nijamo. Tako, če pogledaš, težko boš nekaj sam dodal, ali pač. Ne. Reče, najfolj mi je zanimljiv, ko mi imamo, če se namotamo v našem sistemu, oziroma slončijo, 4 zemljske planete, pa 4 plinske, a ne? In zdaj, če kjer je že najbolj oddaljen, sem mogoče spomniš, a je Pluton. A je Merkur. A Pluton ni več. Mislim, da Pluton ne štemo več. Ne več. Kaj je premehar, se mi zdi. Okay. Nisem siguran. Dobro, se pustimo to. Če bi bil recimo en dan ženska, ja. Kaj bi delal v dan? A je tu, to je ta scena, ja, se zajoške cel dan. Ne, res se me zanima, a bi normalno furil svoj dan naprej. Ne vem, nijem pojma, kaj bi delal. Ženska, mislim, nimam niti podraznost. Zdaj, ne vem, kaj bi bilo to.
Kaj bi delal un dan? Ja. Ali bi se sam zvodil pa rekel, veš kva, fuck it, normalno shodil svoj dan. Prvo ne, joco postavimo, se zdaj je pač joca. Ja, ja to, najbolj bi probil isto, živeti. Pa sam pač... Se sem tako bi lahko dobil uvid, kaj je drugače. Ne? Ja, dejansko, ja. Ja. A ti imaš še domačo žival? Ne. Nobere? Ne. Pa, mogoče kaj što planiraš, ali pa si v preteklosti? Kaj pa vem, to je, mislim, imel bi psa, ampak... Ali pa mačka, sem alergičen na mačke, tako da to ne ušlo. Psa bi mogoče imel, sem ne bi imel, veš, se mi zdi prevelika odgovornost in vse to, pa na živce. Je res je velika. Pa si drek. Res je velika odgovornost. Ja. Bilo filik, da velik floka ne zna tega sprejeti, oziroma se ne razmislijo dovolj o tem, koliko dejansko velika odgovornost je do tega tako reči. Tega še to otvori, koliko sem ti plupil, do tega bo končala. Sem zdaj malo pojačil, a veš, si se opazil. Potovanja. Potuješ kaj po svetu? No, ni neki ful. Mislim, bil sem na parih potovanjih, ampak nisem nek zdaj... Ne tretiram se kot ful popotnik. Vse tako normalno, pa že ja. bil sem kle. Bil sem v Kaliforniji, pa kodo? Tam mal, se prav, ko je tam še pol Nevada, pa... še ena država, pa na enkira sva se dotaknila z enim, mojem Zion. Zion je nek nacionalen park. To sva bila, v New Yorku sva bila športne, te smo en cajt sem surf, windsurfat hodil v Egipt, pa Grčija, ampak to ni potovanje, to je pač, to je letovanje. Ok, fair. Drugač pa niti ne neki ful, aj pa to te evropske, no pač. Ampak ja, šel bo, zih bo neka japonska, zih bomo, ampak ne vem, da je. Ne šteješ to nekaj pod nekaj ful huda potovanja, bolj tako, no, sem ter tja gremo malo pogledati. Ja, nismo, vidim, kaj imam ene ljudi, ki so totalni popotniki, ja. Jaz nimam toliko tega federa, da moram nekam iti, no. Kaj se kot apliraš japonsko? Ma ja, to bi šel, ja. Tokio, ha, hodo, ha? Mislim... Ne vem, kva sem spremljal sem enega znanca na Instagramu, ki je šel z mulcem, pa mi je bilo hodoja. A se počem, spomniš svoje prve destinacije, ki si jo šel obiskati, oziroma na katero si potoval, ki si bil še mlajši? Pa ne govorim, da vem, šel sem v Avstrijo, to se mi ne zdi tako vredno, pa tako malo daljša destinacija, oziroma kaj malo bolj dlje od Slovenije. Ne spomnim. Francija, smučat. Kaj pa spušaš? Mislim, hodili smo veliko v Francijo, zdaj pa čim bližje. Ne, bolj v Sloveniji? Ne, Avstrija? Neki flahal, ja, to. A so se ful potražile cene v Franciji? Ne, sem da se mi toliko daleč iti, pa z mulcem pa to. A to greš s kombijem, ali greš z vlakom, ali greš z letalom? Z avtom. Z avtom? Ja. A, ok. Mislim, smučat, ja. Koliko je to 8 ur vožnje? To je po mojem 10, ja. Kaj pa tatuji, imaš še tatuje? Ne. Ne, več? Nije, imaš tatuje, kaj pa je. Hudo, mislim, da si celo eden od... Ne, če si prvi gost brez tatuje, to povem nisi, ampak zadnjih par gostov, gosti in vsi so imeli tatuje, stari. Ja. To je nekaj trend isto, pa moje. Ne vem, nimam mnenja o tem, kaj pa je. Zdi se mi, kaj da sem zamudil to. Zdaj se bi mi zdel weird, da bi se zdaj tatuveril. Ok, in full fun fact, kaj tako zmer povem. Moja punca ima tam okolo 6 tatuje. Aha, bra. Ja, hvala. To je to, gremo dalje. Okay. A drugače pa tudi v prihodnosti ne bi planiral, kaj še ga tatuje. Oziroma nimaš sploh na glavi tega zdaj, ne poreči. Ne, mislim res, ne predstavim si, kva bi bilo, za kva bi, da bi neki, ja. In ne močem reči, da mi ni všeč, da ima ljudje tatuje. Ampak sem ne vidim, za kva bi... Pa če, ni tvoja preferenca, ja, da jih imaš ti. A drugače ni ga bereš kaj? Ja, ampak zdaj ne je nekaj ful, ja, nekaj berem. Kaj recimo filmi? Ško, na pol sva včer gledala Triangle of Sadness. In tvoj review? Pol sva ga gledala. Ok, review prve polovice, evo. So far so good? Ja, super se mi je zdel. En del mi je bil pa, nekaj mi je pa že začel motati, no. Kaj pa recimo tvoj... Drač, ljubši... super, ja. Mislim, bi priporočil, da vsaj pol, da jo pogledate. Kaj pa recimo tvoj najljubši film?
Ja, ne vem, mogoče Gladiator. Gladiator, Russell Crowe, ta film je dober. Čeprav, ga, veš, ki ga gledam zdaj, ali pa Goodfellas, ne vem, kle noter bi se težko odločil. Kaj pa kaj še The Godfather? Ja, Godfather tudi, ampak mi je pol Goodfellas hujiš, pa ne vem, mogoče Godfather dvojka celo, ali pa ne vem, vse ne vem, mogoče tukaj kle noter se strinjam. Enka dvojka, pa ta Goodfellas, pa to, ne vem, spomnim se fulunga. Te so, recimo, da so ustali. Ampak tudi, se veš, to ta sploh prv njih. To so neki čudni, če danes gledam z neko distanco tega, je tako ene hecne feelinge sproža. Veš, tako zelo ekstremne, ne, tisto tam bi poklal vse, pa tako. Ni lih prijetno, da je tako ja. Kaj pa recimo počneš? Kaj pa tvoj najljubši film? Moj ljubši film? Ja. Zdaj tam pa ful zajebo. Ful ne gledam filmov. Sploh ne gledaš film? Sploh ne. Aha, nikoli ni zgledal film. Ne, ne, tukaj sem mlažen, sem jih gledal ful, zdaj, če bi mogel reči najljubši, jaz kot otrok sem ful užival, ko sem gledal Star Wars serijo. Aha. Recimo, jaz kot otrok sem ful užival, gledal Star Warsa, tudi Godfather mi je bil všeč, a recimo Star Wars epizoda 3 okay. mi je bila res všeč. Se mi zdi tudi zadnja epizoda iz Star Warsa. To je šesti film. To je šesti, ja. Šesti po vrsti, ampak tretji kot epizoda, če lahko tako gledava. To je bilo noč, ki je Anakin postal Darth Vader, pa tako naprej. Zdaj sem je res vrhunski video za tisto, glede na to, kdaj je prišel vam mislim 2-5, vrhunski CGI, pa nasploh koreografija, fight, bila amazing. To me je res potegalo ful v Star Wars in mi je res žal to, kar vidim v zadnjih par letih, kakšen je Star Wars postal stari. Tako res koreografija slaba, zgodba slaba, to mi res ni več všeč, kar je bilo. Oda upam, da sem opravil. Veš, kaj imam isto njihove kocke, imam, ne? Da sem si kupil unta velak Millennium Falcon, unta big. To sem slišal tam pri temle, pri škrabi. Ja, te njihove kocke so fucking amazing. Mislim, res so take, uno, da jih imaš celo življenje lahko, ne? Ja. Tako da, ja. Kaj pa recimo ti počneš v prostem času? Poleg kolesarstva, misliš? Mislim, ja, kolesarstvo nekako spada, pa to je prostem čas. Ja, recimo, ne vem, koliko si res uno frej. Kva kaj nariš? Ja, to mislim, kakšen to, kakšna muska. Film, ja. Serija. Tako. Pa imaš še hobije, drugač? Še ekstra hobi. Ekstra hobije, tako. Ja, ne vem, skuham, ki je bi za vse life, stari moj. Vse imaš, moraš sprot, pa če najdeš veselje v tem, da... Kaj pa kaj skuhaš rad? Veš kva? V bistvu zdaj neke pice pečem. Napolitanske? Ali steak. Normalno? Ja. Aha, ok. Steak, kar pravim, kakšne... paštice, tako. Kaj pa muzika, ko si rekel, kaj poslušaš od muzike, od glasbe? Danes grem na Koala Voice v Medvode. Ok. Tu mi je zadnja stvar, ker sva bila žena na koncertu, nedolg nazaj, pa je bilo, fuck, zakaj nismo tega že prej pogrundali, da je to ful dobro. Tako. A drugač si trenutno zadovoljno sem sabo, da sploh? To je ful močen, mislim. It's a very strong question. Ja. Kaj pa je? Ja. Ja. Vse veš, kak je, so področja, ne, ker... Si, ker jaz ko vidim live, kot recimo, če bi en krog dal, pa imaš pol pite, a ne, pie chart. A veš, enkrat si v enem močnejši, pa drugi je ful nizak in je v bistvu bolj važen, da si ten, ki si ful močen, da si približen na vseh okej, a ne. In pač kakšen obdobje imaš vmes, kakšen manko, pa ga je treba nadomestiti in zdaj to so lahko mehne stvari, pa se ti zdi v enem trenutku, da so to velike. Ne? Tako da je to, kaj pa vem, načel vam rekel, ja, da sem kar v kul obdobju. Ja. Še posebej zdaj bi lahko rekel. Misliš še zdaj, posebej zdaj kle za mizo. Ali? Zdaj pitak vse top, ne? Ja, sploh ne. E, drugač, kaj te pa recimo osrečuje v življenju, pa a si srečen? Ja, vem, to so tako dibo vprašanje za konca, ampak to sam zgoprašam. A si srečen, pizda? Kaj pa vem, mislim? Meni se zdi, da je ta sreča ni permanentno stanje. Jaz mislim, da sreča so neki dogodki, ne dogodki, v resnici, so občutki, ki jih dobiš ob tem, ki podoživljaš kakšne stvari. A ne?
Zato pa pol vprašanje, kaj te posrečuje. Ja, ne, tako da podoživljaš, kaj podoživljaš nekaj, ki je bilo ful dober, nekaj, ki je bil, ne vem, bil sem ponosen. Nekaj. Tako da, to je to, a se ti za dosti stvari dogaja v lajfu, a ne, da lahko doživiš se. To je to, to, a ne, tako da, a se mi zdaj za dosti dogaja? Se mi, mislim. Kaj me posrečuje? Pač, v resnici je to res največkrat povezan z familijo, okay. Ampak en tak intenzivni občutki so pa meni to še zmer kolo, smučanje, če nekaj ful dobro odpeljem in pol v resnici ne vem, če je un trenutek najmočnejši, kakor je pol, ki podoživljaš, kako je bilo ti dobro. Ne. Tako da ta definicija sreče mi je itak malo tako, ne vem, čisto točen, ko zvezno. Ja, ampak po mojem v nekem po mojem te najbolj, mislim po mojem, predvidevam, da te najbolj srečuje to. Tvoj otrok, žena, to, kar delaš, take stvari, ne? Ja, sem tudi tako vse povedaš, ne? To je pa res, to je pa res. Ja, to je pa res, da kar razmišljam. Wow, koliko dober odgovor. Ja, javno. Vse si napisal. Ja, bravo, David. Kaj še ne predvidevam tvoj moto, če sploh imaš moto? Moto. Ne, v mojem, ki bo izan s tem, da pa če je trud važen, a veš, kakšne stvari, najboljše stvari pridejo iz navdiha ali pa iz neke te, ali pa po naključju, ali pa nekaj, ampak na dolgi rok je pa pač to, da ostaneš pa delaš, ne. Nek ta, nekaj v tem stizlu. Ne. Kaj pa tvoje glavne tri vrednote? Glavne tri vrednote? Če imaš. Pizda, kaj ste, stvar, nijem puno tada. Dim jih neštej par. Okay, recimo, kaj so tvoje tri glavne? Iskrenost, poštenost, direktnost. Oh, to je fuck me. Perfektno vprašanje proti koncu, ne? Ja, mislim, kar neki. Sorry, to je vredno. Da rabeš biti tukaj iskren. ne vem, ta star klej, kva je zdaj tu. To je ful težko, ful mi je, hiter mi rata to zelo tako domišljavo. Ej, če hočeš, lahko spustiva. Ampak klej je tako, kaj pa vem. Sej, jaz tudi cenim to, da je nekdo odkrit, pa, a veš, pa jaz tudi se drugim biti odkrit, pa hočem ne fejkat, recimo, to je, no, ne bom v nekem odnosu zaradi keša, ali razumeš, sej to je, po mojem, nekaj ta iskrenost. Pa če bo, iskrenost je odprta, zbi lahko rekla. Ja, ne vem. To. Jo, gre naš naprej. Pa. Sve sem ti odgovoril. Sve si. Si. Kdo so pa recimo tvoji vzorniki, če imaš košne? Škva, jaz sem zdaj počas že malo v teh letih, kad to že malo zgubljam, te vzornike. Ne? In postaješ mogoče potencijalno sam sebe vzornik, oziroma hočeš biti ti, ko bo drug vzornik? Mislim, hočem biti. Ja, to je močna beseda. Se veš kot fotar, upaš, ne, ali pa ne vem, pismo, da si želiš, da bi bil otrok boljši kot ti, ali ne vem. Ampak, vzorniki, ne vem, zdaj lih zares nimam. No, mogoče, se veš, če si fan Mohoriča, ti je pač on vzornik. Ne, to je res. Načine, ne. Če si fan Rogliča, ki tam fajta, pa imaš feeling, da je že malo zgubil stik za nekaj. Pa fajta naprej, je on, ne, ali pa kako ni zgubil un trenutek. Ali pa ne, včeraj sem gledal live od Nika Škrleca, ki je sestavljal tele domine. In je tik pred koncem je še sred unih domin šel žunglerati, a ne. Kdo? To je, pač, to mi je bilo kar amazing. Tam sem bil fuck me, Nik. Zadnje tri vprašanja. Ne. Spet sem še priblizu. Kaj še imaš kaj plane za prihodnost? Lahko rečem, če ti laže recimo kratkoročni plani. V par mesecev. Ja. Veš, kaj bom, moram malo več narediti, recimo, vse okrog tega kontenta, ne. Moje plani so okrog kontenta. Zdaj, a če gre tako 5 kil mišične mase, ne, zajban se. Mislim, vse mogoče ti uspe lahko. Ne, recimo, kontent več kolesarstva, moram nekako najdati neko formo. Tole moram zdaj narediti, moj kratkoročni cilj, da tele izseke dam v... Na ostale platforme, tudi YouTube Shorts, ste nabili TikTok. YouTube vse to. Pa da, v bistvu je to, da stvar furam dalje, da nekak, da mogoče poiščem še kakšen ta plec, da bo še lažje mi delati. To je v bistvu, da mogoče malo poenostavim.
Super, lej, dejansko sem pa koncu. Ure, čist malo čez tri, kot sem ti obljubil, da bo do treh koncev, okay. Oziroma, kot si rekel, da hočeš biti. Mogoče samo še ena kakšna zaključna misel za naše gledalce iz tvoje strani. Če hočeš, lahko pogledaš to kamero. Zaključna misel. Karkoli želiš. Ja, ne, če so stvari preveč zanimive, ali pa ne zanimive, narobe sem, če zgledajo, da so predobre, da bile res, kar po pravilu niso. To je še na investicije in ta sranja. To je, dolgočasne stvari so boljše kot nedolgočasne, no. Kar se tega tiče, definitivno. Drugače pa, ne vem, ne verjeti vsemu, kar je na YouTube-u, pa na Instagramu, pa na... V bistvu, čim večkrat, pejte, bodte brez tega. To je. Probamo biti vsi brez. To je. Ja, super. Ja, lej, Jože, najlepša hvala za sodelovanje v današnjem intervju. Evo ti je naša kipca. Ja, pa followajte me na... to sem čakal. Na vseh teh mojih platformah. Sem to v spodje, drugač Instagram tvoj. Pejte, Instagram. YouTube. Twitter. Ne. to pa ne. Nisem ga odprl, moj že pol leta. To. Okay, sem do spodi... TikTok bova še sva rekla, ne? Ok, sem do spodi v opis Instagram pa YouTube. Drugač pa hvala vsem za ogled današnjega posnetka, hvala, da tebe si prišel. Kot vedno upam, da ste lajkali video, se naročili na kanal, če se še niste, se veste vsako soboto ob 11. nov video. Komentirajte, kako se vam je zdel intervju, kakšna kritika, to so zmerno prodošle, to, kar niste nesramni. Napišite mogoče kakšen predlog za kakšnega novega gosta ali gostjo. In ja, spodaj imate še Trade Republic registracijo, če se kdo hoče registrirati, imate link. To je to. Se vidimo prihodnji teden v soboto ob 11. Kam mislim, da bo točno že en let, odkar vsako soboto objavljamo novo epizodo. Vsako soboto. Nikoli nismo zgrešili. Čau, lepo se imete. Hudo. To je to. Mala.